Mokri smo, ha? Klemen bi mogel hlačke zamenjati, stari. Pa da on še dashboard naslednji dan postav, ker se to treka. Ne, Klemen, ne moram več, ne moram več, stari. Ej, pa vsak petek zvečer. Ustavi se, Klemen. Vsak petek zvečer ti pošle, kaj naredil ta teden. Tako ali ne, kratke. Od začetka povej. Ja. Stari, ti si na podcast prišel in Tako. že govoriš, preden se vse pržge. Ja, ne, jaz sem to keen, veš, da... Sej, noče se Zdaj zdaj zgodbo motiti. pol nisi plačan, če niso majki pažgani. Ja, Ja, da ja. bomo odštel. Ja. Ne, videl sem, da je bil nek, ne vem sploh, kaj je bilo, nek event, summit, nek za AI. Ne vem niti, je bilo v Indiji ali ne, ampak Indiji. ta indijski, on premijer ali predsednik? Premijer. Premijer, po mojem. Prime minister. Ja, takole na odru pol, da se primejo za roke, ne, sami te neki CEO-ji, ne vem, direktori teh AI firm in sta bila od Antropika Thanks. pa od OpenAI-ja in takole nista si hotela dati roke in sta sam takole imela v zrak roke. Ja, to je bilo smešno. Ja, oni so se ful nek battle spustili, tak, ki malo spominja na Apple, Microsoft battle. Ja. A se moram tako Apple delal tiste reklame, Mac versus PC. tako, Kaj en geek, Tako, kao PC. Ja. tako. Dobre so bile. Zlata doba oglaševanja. Ja. No in zdaj Anthropic mal s takim marketingom, kjer malo zafrkavajo OpenAI. Ja. Ja, zdaj sem glih začel brati v bistvu knjigo o Samu Altmanu, mislim, da je biografija, ki je tako dosti kritična. A ne? In ne vem, jaz sem vedno imel tak čuden občutek glede Sama Altmana. Tako vibe mi ni, no. Ne vem, kaj vidva čuta, ne, ampak tak mi je čuden model. No. Ne vem, ni mi karizmatičen, pa tako malo je bil nadut na začetku, ko so oni zmagovali, ko so bili edini, pa vem, da je še doskrat rekel, kao, brez veze, da z nami tekmujeta na teh fundamentalnih modelih, ker je brez veze. Mi smo pač, a veš, imamo researcherje, imamo data centre. Komu je to rekel Sam Altman? Na enem odru je rekel, kdor želi z nami tekmovati na področju modelov, vam že vnaprej povem, da je to brez veze. In zdaj se predvideva, da bi Anthropic lahko prehitev jih v revenueju letos. Ne. Ja. Oh, wow. Ja, ker oni so full B2B, ne. Oni so enterprise, pa ta API prodajo. OpenAI pa full, pač vsi uporabljajo. ChatGPT, ne, ampak to so manjši zneski, ne, kakor. Kakaj pa primerjala, koliko fundinga so dobili? Ja, zdaj Anthropic spet imel rundo, mislim, da so vredni 300 milijard. 380 milijard, ne vem pa, koliko je bila velika runda, 10-20 milijard. Zdaj so dobili, Anthropic je dobil zdaj 30 milijard in so vredni 380, medtem ko Vse v glavi stari. OpenAI je pa dobil oni pa rezajo med 500 pa 830 milijard, po valuaciji 500 do 830 milijard. Zanimivo, ja. Hudo. Do meni si ne bi mislil, tudi Google smo odpisali tako na začetku, pa se je izkazalo. Nismo, jaz ga nisem. Ti ga nisi. Je v remote podcastu, tako sem zagovarjal, da bo Google tudi takrat, kaj je slabo kazal. Ja, pa aprila gre Uran v Gemini. Tako da... Kaj gre? Kaj, ne, astrologija je to. Aha, ja. Planet Uran. Ok, nisem še tam. Uranus, to mogoče ti je boljše. To pa mi je znano. V Gemini. To je dvojčka. Ne, hecam se. Ja. Ne, Sam Altman, a veš, pa mi je dobra analogija za Sam Altmana. Sem se pogovarjal z enim fantom, ki dela za enega, ki sem ga imel tudi na podcastu, enega uspešnega Slovenca. In je komentiral, da je poslušal to epizodo tvoja, ne? Mislim, epizodo z njim. In je rekel, vse, kar je v resničnem življenju drugače, je, da
pač on ni tako prijazen, on je šark. In sem rekel, ja, valjda, pač toliko uspešni ljudje so šarki. Ti ne moreš toliko daleč priti, če nisi šark. Pojedli bi te. In Sam Altman je šark. On ne bi bil, kjer reč, ne bi bil šark. Ja. Zato jaz mislim, da ni... Jaz mislim, da navaden človek bi bil pri vseh najbolj uspešnih ljudeh presenečen, koliko so šarki, pa koliko so tako močni. Ne vem, kaj bi bil dober opis za njih. Ker so mogli biti, ker če ne bi jih, svet bi jih pojedel na poti tja. Sam Altman mi je zanimiv, v bistvu ta Paul Graham iz Y Combinatorja je ful let nazaj, ker Sam Altman ni bil noben, je rekel, mislim, da tako nekako komentiral, delati Sam Altmanom je podobno, kot da bi delal s Steve Jobsom na začetku, prej ni bil to Steve Jobs. In on ga je koval v zvezde. Se Peter Thiel je tudi rekel, da je to once in a generation. Aha, za Sama je to. Za Sama, ja. Okay. Tako da zanimivo, da je ta bet se uresničil, da je Sam Altman res postal ikona te generacije v Talk Hot Space. Malo je early, da rečemo ja, to. Ne, mislim, ampak ja, da je to do sem pripelil, mora biti sposoben. Jaz ne pravim, da ni sposoben. Ne, on se je zapisal v zgodovino, tudi če od te točke naprej nič več ne nadeja. On je v bistvu pionir pač te neke nove dobe, ki je AI začel. Je pa, to meni, po eni strani je po mojem on še ful bolj šark, pa ful bolj zajem model, kot si lahko predstavljamo. Ne, so jaz to glih to vidim, ne? Ja, da je tak malo tako. Kaj bi jaz rekel, da ostale osebe... Nadrkanje skos. Tak vibe ima. Ja, sicer, veš, mlad je, on je, to meni podoben njemu bi bil mogoče Zuckerberg od Facebooka. To meni, da je pa toliko mladih letih toliko dosegel. Kar je v bistvu prehiter, da bi ti znal ta nek hunger zbalansirati z ponižnostjo, z neko karizmo, kaj recimo Musk ful kasneje dobil, kaj Jeff Bezos ful kasneje dobil. Ja, verjetno res, ja. Ja, tako da to je ena stvar. Je pa, vem pa, da so več stvari povezane z njim, kot je, mislim, pa to je mogoče lahko ful nesrečen. Te scene sestro, ne, če to, kaj v tej knjigi piše. Na začetku sem še, ampak verjetno bo pisali. Ja, malo je omenjena družina, ampak... Ja, kar verjetno, mislim, si predstavljam, da to so neke scene bile v familiji, da je prišlo do teh... Mislim, jaz ne rečem, da je on kriv, česarkoli, kar ga sestra obtožuje, ampak sploh, da ti prideš v tako družinsko dinamiko, so verjetno neke stvari drugačne, posebne. Ampak kaj pa je narativa te knjige? Kaj je, mislim, tako, da je on tako bad guy? V bistvu je ta novinarka začela njega raziskovati, pa intervjuje med z njim, pa je hotela pač sam napisati biografijo. In pol je kao med tekom tega, ko se je pogovarjala s tokimi ljudmi, s katerimi je on obkrožen, je pač videla tudi dark side. In pol je šla knjiga dost, se mi zdi, da v to smer. Pa je tako, dost znana knjiga, ampak se mi zdi, da je prezgodaj za napisati biografijo o nekomu, ki je šele začel. Pač koliko časa je ChatGPT? 3 leta, ne? 2021 bi rekel. Ne. 2022, konc leta. Ja, tako, okay. Tako da se mi zdi, da tudi, ko je toliko uspešen produkt, pa toliko hitra rast, da je to intenzivno obdobje tudi za njega bilo. In tako vidim ga, da je dostkrat tako, malo je živčen, tako, da je skozi na robu, a veš, malo, pač ta količina stresa, po moje, tudi povzroči nekaj na psihi. Jaz mislim, da navaden človek ne bi preživel 5 sekund v njegove koži. Ja, to so po moje vsak dan požari za gasiti. Požari, to je. Ja. Tako da je tako zanimivo. Jaz bi rekel, da ljudje, kot so on, rešujejo na dnevni ravni probleme, ki so večji, kot ga povprečen človek ima mogoče v celem lifeu. Veš, kaj mi je pa zanimivo? Vsaj v tem biznis aspektu. Veš, kaj mi je pa zanimivo? Takrat, ko so oni njega odpustili, se pravi, ko ga je upravni odbor odpustil,
je v bistvu skoraj cela firma rekla, da če on ne prije nazaj kot CEO, da bojo šli k Microsoftu. Ja. In to mi je bilo ful tako zanimivo. Se pravi, ima nek loyalty in to respektam, ne? Da ljudje za tabo potegnejo. A ni Ilja šel? Pa tudi ta ženska, ki je bila v ekipi. To je pa pol šla. Ona je z njim potegnila takrat. Ona je takrat z njim potegnila. Takrat je z njim Mira Murati. Ona je šla naknadno pol delati svoj startup. Ona ima zdaj nek svoj startup, ki je tudi rezala. Vsi so, po mojem so vsi videli priložnost, bili smo pa OpenAI, ustvarjali smo si ime, zdaj gremo mi ven, pa naredimo startup, pa nimamo še produkta, pa milijardo nam nekdo da. In mislim, da so 3 to naredili. Kaj pa Ilja zdaj počne? Tudi ima svoj startup, ločen. Aha. Ja. In tudi mislim, da je milijardo dobil. Sam eden od te ekipe ga pa ni podprl, a ni Ilja šel malo proti njem takrat? Malo sem že pozabil. Ja, mislim, da ja. No. Ne vem točno. Ja. Ne vem točno. Sam Altman. Slimy motherfucker. Kaj? Slimy. Aha, a res? Ja. Čuden vibe. Ti tudi to čutiš, ja. Čist. Od vseh, to sem enkrat že rekel, od vseh teh glavnih igralcev zdaj te tekme, mi je meni Demis Hassabis najbolj tako uravnotežen, pa nekako se mi zdi, da ima najbolj ta... Da je good guy. Da je good guy, pa neka želja, da bi AI bil nek akcelerator, ne vem, človeškega razvoja. Te ostali, dobro, ta od Antropika, se mi zdi, da je ful natreniran PR-ovsko, kako mora govoriti. Dario. Jensen Huang, on je dober, on je Nvidia. On se mi tudi zdi tako cool. Ja. Kaj že dosti strpa, videl je vse pač v tem biznisu. To so pa stari mački. Ja, ta Altman se mi zdi pa tako, mislim se jest. To je zelo taka pavšalna ocena po teh nekih podcastih pa nekih klipih, ki jih vidiš na internetu, ampak ne vem, čudna energija. Ja, jaz mislim, da je to malo ta vpliv, ki sem ga čutil v Ameriki, a veš, kaj je ta Kalifornija je taka prežeta z levičarstvom in ti si kao full nice, pa imaš nek mission, ki pomaga človeštvu, pa ko on to govori, ki je tako res prijazen, se mi tako fake čutim, tako, nekaj ti ne zaupam, pa ne vem zakaj, mogoče ti krivico dela. Ja, tako ne vem, če to, kar govoriš, če res verjameš pa misliš, ampak sem tako lepo se slišan. A ste gledali kak podcast, a poznate to firmo ServiceNow? To je tako nekaj $1 billion. Oni so AI layer za korpote, dela s Fortune 500 firmami in ta model zgleda tako, že vizualno zgleda kot en tako nek mrežni marketing scammer guy. Ker v glavo ima. Ampak ServiceNow CEO, če da lahko Luka gor slikco. Ampak tako, mislim, ta model je res karakter in njega sem malo poslušal. Tak slik izgleda tudi. Ja. Tako da, veš. Tak, main character guy. No in zdaj sem videl, da oni so bili market cap, čekaj po prav pogledu, tako huge company, ampak to po mojemu mi, ki nismo v teh korpotih, grejo take stvari mimo, čeprav so huge. No in zdaj sem videl tudi, da je njihov market cap šel za, mislim, da za 50% nekaj taska. Gor, dol. Dol. Pa zdaj jajem. V 6 mesecih za 40%. Oni so na 100 milijard market capitalization. Oh, wow. Ja, huge so. Tako da, no, meni je bil ta model tak čuden vibe, tako najjači smo, vse vemo, jasna mi je prihodnost. A sta videla Elon Muskov intervju pri temu Stripe modelu? Ta Stripe CEO ima en podcast, ki pije pivo, kaj že? Pint neki je naslov podcast. Patrick, ja. Collinson, mislim, da je. Ja. In je imel 3-urni podcast z Elonom
Hudo, nisem videl. In zraven je pa povabil tega Dwarkesh, ne vem, če sta videla tega, ki ima tudi svoj podcast, tak Indic z brado, full gosto, črno, tak mlad geek. On ima v bistvu zdaj tako AI, pa malo filozofi, pa politika. In je res ta prav geek, pa tehnično ozadje ima, ne. In veš, kaj mi je bilo zanimivo, ker je Elon je bil in on spet govori o teh svojih projektih, da bo v roku 3 let, da bojo njihovi datacentri za AI v vesolju. Aha, A to ste slišali? Ja, Mislim, da je bil to najbolj viral klip Ja. iz tega podcasta. Ja, in ne, jaz vem, da on že nekaj časa govori o tem, nisem pa tega klipa videl. ja, zdaj je rekel, v 3 letih Aha, bojo, okej, to nisem. bojo to že imeli, ne? Ja. In kar mi je bilo zanimivo, ker je bil ta Dwarkesh zraven, ki je tako tehničen tip, je tako, a veš, ni to šlo kar mimo, ne, da on tako reče, ponovadi je tako, veš, on je, ne vem, pri Joe Roganu, ja, mi bomo zdaj dali datacentre v vesolje in Ja, on ja. reče, wow, Ja, hudo. kva, kako, a veš, tako, in pa on razlaga. On pa Ja. tako, čakaj malo, kako vesolje, kaj pa če se en GPU pokvar, kako boš to, mislim, to je tako milijon enih stvari, a ne bi raje bilo na Zemlji, pa imamo sončno energijo, ne, ker Elon mislim, da ima idejo, ker je bottleneck za te datacentre bo energija in on hoče dati na satelite pač datacentre, zato da bo sonce skozi svetu na sončne celice, a ne, in bo proizvajal pač ful energije, ne. In to je njegov pač nek argument za to. In mi je bilo zanimivo, ker ga je tako tehnično malo grilu, pa malo nazaj, ne, tako da je bilo tako boljš kot ponovadno, a veš, ko on sam govori te svoje vizije in gre to mimo, ne. Tako da to sem poslušal. Se pravi, kaj bi bilo boljše, če bi bil podcast host full knowledgeable? Ja. Odvisen za katero stvar. Nasplošno bi rekel, da ja. Nasplošno bi rekel, da ja, je pa fora ali pa problem podcastov nasplošno, če ga vodiš, a ne, nekaj vem o tem, da enostavno, če pokrivaš širok spekter tematik, Ja, ne moreš. skoraj nič ne veš v vsaki tej temi, imaš pa samo zanimanje, ne. Tako da mogoče te to nekako vadja, ne, tebe to zanima, lahko postavljaš vprašanja, ta so neumna, ali pa tako basic, in da je to za nek določen subset ljudi dovolj, ker so oni s tabo na podobni ravni, a ne. Pač malo imajo zanimanja, nimajo pa ful znanja. In pač priješ do tega nivoja. Če pa hočeš iti globok, pa ja, jaz mislim, da če bi imel nek nišni podcast, recimo, ne vem, s čim sem se jaz ful ukvarjal v življenju, UX, recimo. To lahko rečem, da v Sloveniji, da se lahko s komorkoli pogovarjam, ampak pa bi imel sam to temo. Ja, to sem tako malo provokativno vprašal, ampak tako velikrat vidim na teh tvojih podcastih spodaj, da je največkrat neka kritika, da kao, ne vem, kaj sprašuješ, pa kaj, da kao se nisi pripravil, ne. In pa me zanima, veš, če bi bil tako naslov, ne vem, ne Uki Klemen sprašuje, a ne, a bi tudi imel tak, kaj veš, verjeten folk misel, ja, to je zdaj neka, ne vem, oddaja. Ja. Standardi so, morajo biti visoki. Tako, On je plačan za to, on to je plačan, tako, to je neka, on se s tem ukvarja in se takole, Ja. ne, pogovarja. Neprofesionalno. Kaj da sta na Kak kavo neprofesionalci ti. Ja, jaz mislim, da je od spodaj, mogoče delam krivico tem komentatorjem, ampak da je od spodaj nek tak želja po komuniciranju, da jaz bi to boljš. Ja, se unim jaz pravim, nared podcast, pa boš ti boljši. Ja, in jaz to resno bi, ne vem, spodbujal. Jaz mislim, da bi bilo dobro, da bi bilo več podcastov. Sploh takih, a veš, da je ti res veš o eni temi, nared samo nišni podcast o tem in boš najboljši in boš največ vedel o tem. Ne. Sam ponovadi se klej zatakne. Ne. Ja. To so ljudje, ki dost malo naredijo in potem je frustracija, ker nekdo slabo dela in priznama, ne moreš delati ne moreš delati popolno. In pa je frustracija, joj, to je pa preslabo, jaz bi to boljš. Ampak ne, ker ne da se mi, ali pa jaz ne, imam druge bolj pomembne stvari, ali pa tako ne. Sam imam pa čas, da kritiziram. Ne. Je tako zanimiva
Zanimiva stvar se zgodi na internetu, sploh anonimno. Ja, to pa itak. Tako da meni doskrat tako folk kakšen pošilja, veš, te kakšne linke do Redditov, pa tako kaj full debat o tem, o meni ali pa o podcastu. Pa je tako, se ne vem, kaj ne rečem tukaj, ampak tako zanimivo je. No. Zanimivo. Sem vam povedal o tem tipu, ki ima, to pomeni, ki ima eno firmo, o kateri se dostakrat piše na Redditu, in oni so se zorganizirali tako, da če kdo piše neke klejme proti njim, ki niso resnični, da se spravijo na njih, da najdejo, kdo je to, da naredijo prijave Redditu in da gredo toliko daleč, da jim uspe dostakrat, ne vem, podrobno sem dostakrat pridejo dejansko do osebe, kdo je za tem profilom, in ga dajo na sodišče. In sem rekel, kdo so te ljudje, in rekel, to so tako spektr random Slovencev, ki si nikoli ne bi mislil, da imajo kaj proti naši firmi, pač tam se skriva za akauntom, ampak ja, če ti uspeš dokazati, da je on tebi delo škodo, pa klejmo nekaj, kar ni res, se pač lahko spraviš. Mislim, oni predvsem s tem ščitijo nek svoj imidž. Ja. In ja, je rekel, to so pač random ljudje, ki imajo neke pač random službe, ki preveč časa zvečer. Je pa zanimivo, kad tako razmišljam, ful stvari se v Sloveniji ustvarja na več področjih, in jaz mal spremljam, kakšne stvari ne vidim, ali pa kakšne stvari bežno vidim, pa ne grem globok, ampak razmišljam tako, kako bi mene pripravili na to, da bi mi to začel motati, veš, da bi jaz videl neki, pa namesto da grem mim, ker mi to ni fajn, grem jaz to poslušati, ali pa gledati, ali pa konzumirati, sprav ful svojega časa vložim, pol pa to kritiziram še. Pa mi tako, ne vem, kako bi lahko sebe pripravil, ali pa kakšno psihično stanje bi mogel imeti, da bi videl to kot dobro porabo svoje energije pa časa. Tako zanimiv mi je. Pa se mislim, da je to zelo jasno. To pomeni, jaz mislim, da ziher en način, oziroma en vzrok, zakaj se to zgodi, je, da v življenju ne najdeš manjka kreativnosti ali poguma ali česa, ne najdeš boljšega načina za dobiti pomembnost. To je ziher en razlog. To meni, ti se vsaj malo pomembnega počutiš, ko nekoga kritiziraš, in ta moment nisem našel boljšega načina v življenju, kot da se čutim vsaj malo pomembnega. To bi rekel, da je ena stvar. Je pa tudi res, da obstaja po moje pozitivni aspekt govoric ali pa gosipa, zato ker vseeno, vrši pritisk na posameznike, ki smo v družbi, ki delamo ne vem. Ja. Ne vem, jaz po moje, če vsak dan ne bi dobil malo tega, Ja. Bi poletel. Bi poletel, preveč, ja. Sigurno. In pol je nek moralni smisel je v tem, ampak ne vem, če to koristi tem, ki se razburjajo ali pa jih to ful se jih dotakne, ali pa, kakor sem rekel, porabljajo energijo za nekaj, kar jim ni všeč, ali pa ne zdi se jim dobro. Ti si imel epizodo za to avtoco Ogenj, rit in hlače niso, Ogenj, rit in kače niso za igrače. Milena Zupančič. Zanimivo mi je bilo v tej knjigi, če se prav spomnim, je ona pisala o tem, da takrat so imeli advokate, in ko se je pogovarjala z enim advokatom, je rekel, da je bila 1/3 ali 1/2 celo njegovih primerov, s čim se ukvarjal, je bil, da je nekdo nekaj rekel čez nekoga, kar ni bilo res. To pomeni govorice, slabe govorice, ki niso resnične, je bil pogost primer, čim se on pol ukvarjal na sodišču. Drugač da se slabo govori, temu se reče, je ena slovenska beseda, kleveta. Kleveta to? Ja. To so kleveta. A to so ljudje, če se je ta advokat ukvarjal s temi, ki širijo govorice. Kleveta se reče. Bili smo
A ti si bral to knjigo? Ne. Ti? Določena poglavja sem bral. Ja, In? ja zanimiv. Mislim, ful mi je ostalo tisto, da so dali dojenčke na polico. Ja, to je tudi meni. Na pozimi. To meni, če niso imeli hrane, so dali dojenčka po zimi na okensko polico, če je čez noč, da je zmrzno in tako so se znebili. Aha, prav ubili so ga, zaresno. Ja. To je bil en primer v knjigi, kaj je Ne, tako res trdo življenje je bilo. Brez čustev. Ali pa saj te zgodbe malo prikažejo to brutalno stran. Manj je bilo vredno življenje, ne? Tako čistko, nasplošno. Če lahko rečemo, ena stvar, kaj je to bila res. Ne? Zdaj zelo čuvamo life, a ne? Ja. Mislim tako. Vsazga, ko se mu nekaj zgodi, res damo veliko resursov v to in to je ful dobro. Gledal sem, en channel sem najdel, ki je čist nov na YouTubu, ki dela dokumentarce z AI-om. Sprav vse naredi z AI-om. Narration je AI, verjetno je spisan z AI-om, pa še te slikce premikajoče, počasih je malo videa in je tudi z AI-om. In eno sem dal v newsletter, en video, ki je bilo o industrijski revoluciji. Aha, to sem videl, nisem še pogledal, sem si ga lajkal. Ful mi je bilo dobro narejen, tako, ker z AI-om je lahko tako dobro naredil, kako je zgledal v, ne vem, Manchesteru, ko se je revolucija začela, pa ko so ljudje iz kmetij, pa iz podeželja res se usul v mesta, ki je bil pač obljubljen boljši life ali pa boljši zaslužek in te parni stroji, to je bilo vse umazan, ulice, res nabasani kapodgane v teh nekih stanovanjih, a ne slabih. Ne. In trdo delo, tudi otroke so imeli, ker so imeli manjše roke in so te neke stroje lahko noter pucali pa po tleh. Ja, in tako, ni bilo nobenih regulativ, pravil, vse je bilo tako, gremo na maks, a ne. Iz človeka izcediti neko produktivnost. In sem prav tako razmišljal, ko sem to gledal, ne, pa ta umazanija, pa bolezni, pa trdo delo, pa pol mraz pride, pa ni centralnega ogrevanja. Pa. Ne vem, tako res naštevaš lahko po moje 100 stvari, ki so slabše kot danes. In ne vem, sem res hvaležen, da kolikor imamo težav v družbi, da fundamentalno se je vse zboljšalo. Ja, res je težko verjeti, kako so živeli včasih, tako prav neverjetno je. Neverjetno, ja. Neverjetno. In to je nekaj, kar ti po moje ukvarjanje z zgodovino da ti da perspektivo. Ne? Ker če ti ne veš ali pa v osnovni pa srednji šoli si slišal o industrijski revoluciji, tudi ni bila na tak način predstavljena, enostavno ne razmišljaš o tem. Enostavno ne razmišljaš. In to te res postavi tako, wow. Zjutraj se zbudim, malo sem slabe volje, ampak voda teče, elektrika dela, toplo mi je. Mislim, tako neverjetno. To so neprimerljivi standardi. Mislim, sej marsikje na svetu je še vedno težko. Imaš tudi to Bangladeš video. Ampak to, kjer mi živimo, to je... Ne, to je vrhunski standard. No, jaz nisem vedel, ampak danes mi je en friend poslal, obstaja World Uncertainty Index, ki je od leta 2008. In zdaj je full visok. In zdaj je tako, od 2008. To je negotovost v bistvu, ki jo ljudje čutijo. Tako, z naskokom. Kjerga leta je to šlo gor? To je, mislim, september 2025 je bil vrhunc, zdaj pa malo pada. Ampak kaj pa je fora? Vzel sem si 5 minut danes, da sem tale graf videl, tako da ne poznam podrobnosti. Mislim, is computed by counting the percent of kaj se je spremenil tok? Ja, a veš, po moje politična nestabilnost, svetovna, da ne veš, skozi se neki dogaja. To je res. Is a measure that tracks uncertainty across the globe by text mining the country reports of the Economist Intelligence Unit.
Ja, in Text mining, to je po moje, da gledajo social medijo pa vse. Pa ne, če so reporti, so verjetno od statističnih uradov, Tako. nekih Country ekonomskih reports. združenj, ne vem, ECB, Evropska unija. Veš, mislim, da tudi Banka Slovenije, ne vem, vsako leto nek report, ne, naredi. Pa ta, kaj je že urad za ekonomske raziskave. To je neka stvar. Economist Intelligence Unit, eiu.com, ki je zgleda zbirka države Post, ne vem, to zdaj na hitro gledam. Tako da ta indeks je zdaj z naskokom na vrhuncu. Mislim, više kot kadarkoli prej od 2008, na vrhuncu je bil pa oktobra 2025, septembra 2025. Pa vaju doba to preseneča, ali bi tako rekla, ja, ok. Mene ne preseneča. Ne, mene preseneča. To je bolj, kot je bila, ne vem, recimo kriza 2008. COVID. Ja, sem vseeno. A veš, mislim, COVID model. Ja, to je res, malo čuden. Jaz ne bi rekel. Jaz bi podvomil, da je nek glitch v podatkih. Neki bi šel gledati, to je čudno. Ko pride do tazga odstopanja, ker prejšnji vrhunc je bil pa december 2019. Sam ne veš, kaj imaš zdaj imaš AI, tega ni bilo. To je pa COVID. Tega ni bilo v COVID-u? December je pa COVID. Je že bil. Ja, začel se je. Ja. COVID-19. Ja. AI mislim, da je zdaj fulbal v družbi, tako, kaj bo, a veš, a bo zdaj misliš, to kar prevzel? Ja, sigurno. Ja. Ljudje so tako, a veš. To je verjetno velik element. Čakaj, škoda, ka nimam telefona. Veš, kaj sem researchal, ka imam pač to Janša pa Golobka prijeta, ne? Pa sem, veš, kaj sem šel researchat? Naredil sem deep research, da je po Skypeu slovenske družbene omrežja, pa Reddit, pa novičarske portale, pa komentarje, da se fokusira na komentarje. Kaj imajo Slovenci v glavi, ne vem, top 3 problematike? O čem se največ govori, kaj je najbolj v spredju v javnem diskursu? In je bilo zdravstvo, number one, stanovanjska problematika, mladih, pa sem pa pozabil. Kakšna penzija je? Ja, pokojnine, to je bila tretja, pa so bile pa še dve, kaj manj. Te prispevki plače pa to. Davki, gospodarska rast, ampak zdravstvo je bilo najbolj, mogoče tudi malo treba to paziti, zato ker več, ko bo člankov v tem, in mislim, da v tem full blok, so zdravniki se, pa politika, pa sindikati, pa tako. In pol več, kaj je člankov, več je komentarjev, več ljudi razmišljajo o tem, ne. Ampak tako, to. In to je nekaj, kar jaz zelo malo razmišljam, sem je tako, ne. Tako da nisem usklajen. Ne pravim, da je to dobro, da malo razmišljam, ne pravim, da je slabo, da malo razmišljam, sem tako kot fakta, ne. Nisem toliko usklajen z tem, kar se na netu vidi, ne. Ne vem pa, kaj ljudje mislijo, te, ki ne pišejo po netu, kaj me pa oni v glavi, ne. Tako, mi je bilo zanimivo. Kaj si mi to dal? Rekel si, da bi imamo videl. Da je škoda, ker nimaš ne morem, mogo bi pogledati ta svoj research. Ne morem. Ja, zanimivo. Ja, stanovanjska problematika. Kaj pa AI, ko ste rekla, kaj to mislite? Da ljudje se bojijo, da ne bojo imeli služb? Ali kaj drugega? Ja, da prihajajo neke spremembe in je negotovost večja, a ne? Vedno bolje to v družbenem. Jaz bi celo mislil, da v nekih krogih to še vedno ni prevladujoč pogovor, da to še ni tak strah, da je to še vedno toliko daleč v nekaterih krogih. Ja. Še ne bi rekel, da nekdo iz periferije, malo starejši, se zdaj vzbudi, pa je tako, aj mene nadomestil. Aha, še ena točka je bila, sem zapomnil, korupcija pa politika, tako. Korupcija. A res v Sloveniji. Se pravi, zaupanje v politiko. To te preseneča. Korupcija v politiki. Ne bi jo dal na top 5. Sej ni top, ampak je tako visoka. Ne? Ampak to se mi zdi, da je res vpliv medijev, zato ker to so zanimive stvari.
Ja. A veš, zdaj je bilo to neki računi, dopustovanje. Ja. Pa sem bil tako, on si je plačal, šel je k enemu, ki ga pozna, ampak si je plačal, dopust, a je to res novica? Tako nisem mogel glih razumeti, kaj je to zdaj kleja, korupcija. Nisem mogel pač. Ne. Upam, da imamo take urade, ki to namesto mene delajo, a ne? Naj bi. Ja, upam. Ampak kako bom jaz to lahko zdaj preveril, te neke račune, pa kje je na dopust bil šel? Ampak mislim, Drugače imamo kar en dober servis, kako se mu že reče, kaj ne bi ta javna sredstva, tokove. Vem, kaj misliš. Ne vem, ampak Parlameter imamo v glavi, ampak to je nekaj drugega. To je, kako so oni v parlamentu glasovalnike za določene. Ful zanimivo, ker jaz sem glihkar iskal Parlameter, da kot naslednjo stvar. A ti poznaš Parlameter? To je, a je kviz to, ki ti pove, kje si ti? Ali? Ne. Parlameter mislim, da je naredil, danes je nov dan inštitut, in mislim, da je Google takrat investiral v ta projekt. Verjetno je veliko feature, no? Vem, da eni izmed feature, to pomeni, oni imajo transkripcijo vseh sej, kaj se je dogajalo, kaj je kdo rekel, kaj je volil in tako naprej, in potem velikih statistik iz tega. Aha, statistika v bistvu. In to ti je mogoče zanimivo pred to debato, ko boš imel pogledati, kaj je mogoče kdo, ker je zgodovina za nazaj, ne vem za koliko časa nazaj, in ti imaš za vsako stranko, za vsakega posameznika, pa si imel tudi neke zapise, pa polkaj tega je res, pa kaj je laž, že ful čas nazaj sem to gledal. Ampak nekaj, kar bi po mojemu pred volitvami več ljudi moglo uporabljati. Pa žal ne. To, kar si pa ti rekel, je pa ERAR? Tako, Ja. ERAR je to, ker lahko vidiš financiranje Iz javnih sredstev. tako. Sam Evidenca podatkov. korupcije noter ne boš videl. Tam je dobro skrita. Se pravi, tisto, kar manjka, to je korupcija. Ja. Ja. Tako lahko rečeš. Ampak jaz se ne spoznam, sem tako laično. Če je ena izmed glavnih novic to, da je naš prime minister šel nekam zastoj na dopust, ali pa ni šel, pa ta dopust je verjetno stal, ne vem, koliko so bili te računi. Ampak to ni, to ni desetine tisoče ali pa 100 tisoče. Če je to glavna novica, potem mislim, da živimo v družbi, ker korupcija mogoče ni glavni problem. Ne, čakaj, no, to zdaj si pa malo po moje narobe rekel. Zakaj? Ja, zato to pomeni, da je toliko dober zakrit to, da je to v javnem prostoru, a ne? A veš? Ampak če je to mala stvar, da se oni spravljajo, a je zdaj tih 1000 plačano, ni plačano, pa ni prišlo nič večjega. Ja, ne ukvarjamo se pa z velikimi stvarmi. Aha, ti misliš, da recimo Golob ima neko ful večjo stvar, ki se pa... Jaz mislim, da kontrastran, to meni tle imaš jasne interese, da kontrastran verjetno močno išče dokaze za karkoli. Verjetno imajo vsi prste v marmeladi, tako kar se lepo reče slovensko. Ja. In verjetno je kle zelo jasna ta pripornikova dilema, kaj boš ti o meni povedal, kaj bom jaz o tebi povedal. In boljš, da ti tega ne poveš. Ti to misliš, da se ja, dogaja. Seveda. Da imaš toliko racionalne igralce, da včasih vejo, da s tem, ki bi njim škodovali, bi tudi cep in res ne bomo odpirati. Vse to je politika, to je nek tak prefinjen v bistvu način podjebavanja v javnosti, ampak ne preveč, zato ker smo skupaj v tem čovnu. Ker smo skupaj v tem in veš, mogoče bom pa čez 2 leti bova pa skupaj, pa bova mogla neki skupaj zajebati. Ne? Mislim, to tako, če malo spet zgodovino bereš. Ja, se strinjam. Ampak mislim, tipičen primer Luka Mesec z temi svojimi populističnimi videi,
poglej ga šefa NLB-ja, kakšno ima plačo in zdaj ne privošči kao minimalne plače, pa se tam pred Petrolom snema, kako neki Petrol, ne vem kaj, dela narobe, ampak kaj v bistvu on počne? Zdaj nabira glasove oziroma si politične točke, da bo še en mandat ostal. Ampak kaj dela? On kaže z roko, poglej, koliko ta zasluži, ti pa ne zaslužiš toliko. Da je manpower, ko bom to zrihtal. Jaz bom to zrihtal, ampak bom tudi jaz več zaslužil, kot ti, a ne? Ker se kao borim za tebe. Mislim, to so tako take... Mislim, če je to vrhunec tvojega življenja, da tako s prstom kažeš na druge, kako so, ne vem, bolj uspešni kot ti in ti zdaj neko moralno avtoriteto tukaj igraš. Ja, škoda, ker je game tak, da je to uspešen game. Ker če ne bi bil uspešen, ga ne bi delal noben. Ja, to me ful žalosti. Sej strinjamo se, a veš, da 4-letni cikli, to je lih to, saj je dobro napisal. Oni se zdaj zadnje leto, že poteka v bistvu ta kampanja za nove, zdaj za nov cikl. Se pravi, tako je. Se pravi, zdaj gre energija v to, da pokažemo, pa z nekimi temi, zvišamo minimalno plačo tik pred, slučajno tik pred. Ja. Tako, slučajno tik pred, pa obvezna božičnica, pa ne kaj, se pravi, neke kupovanje teh nekih političnih točk. Se pravi, v to je šel zdaj energija, pa bojo dobili, se pravi, potem prideš na oblast oziroma se začne nov cikl in v resnici imaš tisto eno leto vmes, ker najprej boš predstavil nove stvari, pa opozicija ti bo nasprotovala in spet se ne bo nič spremenil, pa mogoče nekaj narediš in pa v resnici moraš se že pripravljati na naslednji cikl, ko boš pokazal, da si nekaj naredil, a ne? Ampak zgodil se v resnici ni nič. In tako konstantno, ne. In vidiš, sej folk je čist apatičen v tem smislu, a ne. In kdor to gleda tako z nekim racionalnim ali pa z neko kritično skepso, ve, da pa ne glede na to, kjer mu političnemu polu ti pripadaš, da je to zelo futile. In sej to je že tako od nekdaj. Se pravi, če bereš grške filozofe, pač demokracija je obsojena na propad, ne. Vodi samo še v večjo tiranijo v resnici. Ja, nimaš pa bolj moralne alternative, ne. Ko rečeš, vsak ima en glas, ne. Takšna so pravila, ampak način prepričevanja za glasove je pa tako zelo na nizkem nivoju. V bistvu mene kaj najbolj moti, tako, ko probam to gledati, ali pa sem dostikrat zdaj povlečen v to noter, ali pa tudi zaradi biznisa, a veš, vedno večji stik imaš z državnimi aparati, informacijami, neki kle slišiš, a ne neki kle, pa to so resnične stvari, ne. In si tako ne moreš včasih verjeti, kako to operira na koliko nizkih nivojih, a ne. In v bistvu, kaj me najbolj moti nizkih nivojih misliš, kaj na nekem... Ja, da so... glavna stvar, ki bi rekel, preseneča me zdaj, ko to vem, kakšen procent je optika, kakšen procent je pa dejansko delo, ki bi izboljševal življenja državljanov. A ne, kaj s tem mislim optika? Kako bo neki izgledal versus kaj neki, ki ima resnično vrednost. Ali ima nek zakon resnično vrednost, a je nek dobra ideja, a je nek dober projekt. Koliko je pa v bistvu pomembna optika, kako ti kot politik prikažeš svoje delo. In dostikrat celo gre v obratni smeri. Ti boš škodoval državljanom s tem, da boš optiko navil na pozitivno na sebe. Sej to sem rekel tudi, ko sem z Batagelom govoril. Ne? Božičnica. Minimalna plača je drugo. Ne? To je pač malo drugačna debata. Ni dobro, da jih skupaj dajemo. Ne? Božičnica
v tem času toliko na hiter, jaz mislim, da škodo dela, a ne podjetništvu, podjetnikom, v bistvu destabiliziraš okolje, nepredvidljivo okolje narediš. A ne? Kaj zmanjša zunanje investicije? Sigurno, veš, tujci, kar rečejo, pa mi da se zdaj malo pogovarjava, veš, tudi onkraj naše dežele. Slovenija je tretirana kot nestabilna država gospodarsko. Veš, vsako leto se nekaj spremeni. In ti rabiš za investicije predvidljivost, da bo en rekel, jaz bom sem vložil ful denarja, to me bo trajalo 10-20 let, jaz moram vedeti z neko verjetnostjo, kako bo čez 10 let. Ali bo plača minimalna 5,000 evrov, ne vem, ali bojo božičnice, ali bojo 6. božičnica. En investor nam je rekel, zahodni, ne, recimo iz ful razvitih držav, Švice, Nemčije, ZDA, Velike Britanije, gledajo na Slovenijo tako, kot da bi ti gledal na Armenijo. Ne. Pa to sem hotel reči za optiko. Ne? V bistvu, kaj me moti, nisem pol dokončal. Ne? Ti imaš v bistvu, ti si v javnem prostoru, recimo naša podjetja. Ne? Mi konstantno komuniciramo na podobni ravni. Pa poletje recimo malo zaton, pa mogoče kaj manj skomuniciramo, pa pol spet začnemo komunicirati. Ne? V bistvu politiki in vse bi jaz dal, vse pole, vsake je v politiki zdaj, je 3 leta tiho, potem se vsi zbudijo na družbenih omrežjih in začnejo, to je moj dan, danes gremo sem. Kako je to kar naenkrat? Kje si bil prej? Kako je to? Ja, delo je, Klemen. Ja, zdaj ne delajo. To je tudi drug problem. Ne? Zdaj stoji država. Ne vem, če se državljani zavedajo. To sem iz večjih, ker so neke sestanke. Ne, zdaj se nič ne dela. Zdaj je vse usmerjeno v bistvu pridobivanje glasov. Kampanja. In to je tako. Čakaj, mi plačujemo vas, da sebe izvolite še enkrat. Mislim, to je insane. No, in to, kar se oni zbudijo, in se nam to ne zdi čuden, koliko je to neiskreno. A ti hočeš z mano komunicirati, pa mi kazati, kaj delaš, ampak 3 leta te to ne zanima. Niti ne boš dajal intervjujev, niti ne boš se pojavljal. Zdaj pa kar enkrat se zbudiš, ker je nekaj zate tam in ljudje to ne vidimo kot neiskreno komunikacijo. In to mi je tako čudno. A zdaj TikToke snemajo, pa Reelse, pa pišejo mi vsak teden politiki, da bi prišli. A veš, je tako, ne, ko bi rekel, brez sramu delam nekaj zase. In to mi je tako zanimiva psihološka pozicija za nekoga, ki ne bi bil v nekem idealu, v službi ljudi. Tako kot so imeli Grki, ti v bistvu si naredil nekaj v lifeu, mogoče si celo zaslužil, uspešen si, ne rabiš več teh sadežev, ki ti jih lahko life prenaša in rečeš, jaz sem zdaj odrekel sebe, pa bom šel v politiko in bom probal nuditi svojo modrost ali pa znanje, ki sem ga nakopičil. Tega ni vajba nikjer, se mi zdi. In to me ful žalostino, ali pa tako čuden mi je to. Na kakšnem nivoju, to sem rekel, na kakšnem nivoju smo. In ne vem, kako bi ta nivo lahko dvignili, če to deluje. Ja, če je game tako nastavljen, da ti zmagaš, pač če tako game igraš, kot si zdaj naštel. To pomeni, če bi zdaj eden ves čas govoril samo o programu, vsebinsko, kaj on bo naredil, verjetno ne bi dobil volilce na svojo stran, brez da on napada ostale, brez da on dela neke scene, drame, brez da on, a veš, to pomeni, ta game zahteva verjetno od strank, od kandidatov. Veš, kaj bi mogel narediti? Tako parlament, celo pročelje, bi mogel biti sam en velik KPI meter. Cel pročelje je samo en digitalni zaslon in gor je tako časovnica. Kaj je tako skozi vidna, 4 leta.
ti priješ na oblast, oziroma zdaj se začne nov cikl in je črta in so zastavljeni, da sem bo tako, da sem bo tako, da sem bo Kar tako. si ti rekel. Ja. In ko teče čas, se naredi križec ali pa klukca. In po 4 letih bi bili sami križci in folk bi rekel, Ne, veš kaj, zato ker... stari, nisi nič naredil. Zato, ker Kar si rekel. Kar si rekel. v preteklosti, a veš, vsej dobri komunikatorji povejo zgodbe, ki pomenijo več kot dejstva. Ej, pa se ti ne rabiš to meni. No, sej ti to Razumem. veš. A veš, Ampak sej, mi govorimo tudi. Ja, vem. nisem sam tebi rekel. Ne, a veš, ista stvar, recimo, Ne, on se je tako proti meni obrnil, da mi bo razložil. Ja. Ne, no, daj razloži. Ne. A veš, Musk, recimo, je ta dober primer. Ker reče, da neko napoved, ki smo rekli prej, Ja, to bo čez. In pol čez par let ni zdaj, da cel svet, ko je čak, ti si nas Sam čakaj, ima pa delničarje. In on ima te klice, Ja. ker oni njega sprašujejo, pa grilajo. Ja. In on more to... Vsega, se tako, ko in oni so volilci tudi čez par let pa malo komentira, si rekel, pa ni. Ja. Sam on, Bolje čustvena politika kot biznis. Sam to Jani, lahko rečem. Jani, No, in tam, itak, tam oni več niso zgodb, tako več- čustveni. Tako. Ja, sama veš, No, sicer, Ja. ja. ti delnico od Muskovega podjetja kupaš ne pod prisilo. Davke države moraš pa pod prisilo Zelo dobro plačevati. povedati. A veš. Tako Ja. da No, ne, hotel sem bolj, nam pa noben ne odgovarja Hotel sem bolj to na reči. delničarskem kolu. A ne? da veš, kaj bi se zgodilo. Ne, lahko se izseliš davčno iz države. Tako da ni a veš, jaz bi tako rekel, Ja. ne. Moramo paziti, kaj rečemo, v neki sem prisiljen. Mhm. Ja, v teh okvirih, če želiš, da je tako, si Si, prisiljen. Tako. Ampak ti boš vedno imel druge opcije Ja. in to je ful dobro. To je res. Ampak ne gre brez pejna. Ne. Ja. Ti boš mogel pol tako. Ti si hotel Ne, nekaj, jaz pa sem pa mislim- imam jaz še nekaj. Mislim, da kaj bi se zgodilo, je to, da vsak to efekt, ki bi ga ti tam videl, bi nekdo podal zdaj zgodbo. A veš, ena zgodba Nismo je. mogli narediti, ker so nam Tako. oni. Ja, A veš, in tisto zgodbo lahko zmeri uničiš fakte. ja. A ne? Ja, in samo, da a veš- zgodbo, če a veš- zakaj mi nismo krivi. A a veš, ne? sam, če bi ti imel ta nek simpel, to je mogoče taka smešna ideja, ampak če bi imel ti tak simpel OKR prikaz, se reče temu. tako, Ja. bi mogoče več naredil, da bi ti rekel, hej, vseeno moramo sodelovati, pa moramo nekaj skupaj doseči. A veš, kaj razprave, ki prihajajo, ali pa te klipi, ki vidim iz parlamenta, mislim, to je res tako vrtec je to. Ja, vrtec. A veš. Ja. Ne, Ja, jaz samo bi zato, ker upgradal- deluje. Ej, Tako da oni niso neposredno krivi za to, so odgovorni Ja. za vrtec. Ampak če to ne bi delovalo, ne bi bilo. Tako. In a veš, kle je problem, ki ima vzrok nekje drugje. Tako. In to je v čustvih ljudi, ki jim te stvari palijo. Neka zrelost volivcev je tle kriva. Ne? Družbe, ali pa tako, Ja. bi rekel, res družbe. Ne? In ti jim hočeš servirati racionalno jed, Oni sploh tega nočejo. to je pa emocionalni game, škoda, Ja, ja, ker je, ej, ampak realnost je. Se jaz to vse Ej, še- razumem, jaz tukaj sam zdaj govorim. No, a veš, govoriva ti, če slučajno ne razumeš. Ja, ne, kaj bi, mislim, jaz bi tudi rekel, a veš, če ti si, ne vem, 2-3 mandate v politiki in tvoj track record je za nič, se pravi, ne vem, si bil upleten, ampak nič se ni v bistvu spremenil, je konc zate. Si pač out, a ne? Ja. Tako prav, Mm. ne moreš pol, ne vem, iti v drugo stranko in da spet nekje kandidiram. In, ne vem, Jaz mislim, da te programe Ja. strank bi bilo dobro pretvoriti v cilje in jih prisiliti, ko vložijo kandidaturo, da datum dajo gor. Se pravi, cilj je ekstraktan cilj iz programa, dokdaj, pa upisan, kaj to je, in to je pogodba med mano pa stranko, med volilcem pa stranko. In to se zapiše in gre not v nek ta sistem. Kaj je na blockchainu? Ja, da ga ne more izraelska tajna služba manipulirati. Ampak ja, sej, samo da bi bilo to javno na nekem websajtu, a ne? In ta tracking tega,
to bi bilo zelo dobro, ker tako se v biznisu dela. Ne? V bistvu tam, ko imaš ti motivacijo, da dejansko cilje dosežeš, ker če ne boš umrl, trčil boš ob fiziko. Pa se ne samo v biznisu, veš, folk se poroči in to je pogodba. Midva so se nekaj zmenila in... Ja, skupaj ostaneta zaradi emocij ali pa gresta na razen zaradi emocij. Pri biznisu pa hočem reči, če boš ti emotiven, boš imel slabše možnosti za preživetje na trgu. Recimo, ja. Fizika te bo pojedla. Mislim, ko prije določitve si pa zelo racionalen. Ker hočeš najbolj zase vam potegniti. Kdaj tudi ne, se ne morajo zmeniti, pa sta oba na slabšem. Ampak se to nima veze. Ampak te KPI, politikov, to bi bilo ful dobro. Ja, ali pa nek page, veš, kamor se lahko skozi... Sej, malo vezano na to, se mi zdi, sem videl zadnjič dober X-post, da je zdaj neka priložnost, nek servis narediti, veš, vse neke te države, tako kot si rekel, veš, tudi slovenska država ima neke spletne strani, government sites, kjer se objavljajo neke informacije, ki so lahko tudi koristne, za različne subjekte, podjetja, posameznike, organizacije in tako naprej. In koliko v bistvu oni koliko slabo se skrbi za to, da te informacije pridejo do teh subjektov. Kaj ti, če, recimo primer, te zanimajo produkti neke firme in se naročiš na newsletter, veš. Kje se jaz lahko naročim na newsletter, ne vem, od nekega ministrstva ali pa, tako. Saj mogoče se lahko, pa zdaj pa zato ne vem, ampak da bo veliko, tako da je neka priložnost, da ti nek servis narediš za nek subscription, ki ti samo v bistvu srkaš te informacije in jim pravim deležnikom serviraš, Kalej, saj jaz verjamem, da tudi se kaj naredi, pa bi bilo dobro, da to folk ve, da se je naredil, da bi dobil pač občutek o tem, kaj se dela, pa kaj se ne dela. Zato pravim, da če bi imel tak, ne vision board, ampak nek progress, dashboard, bi bilo po moje beneficial, da bi se tudi videl, kaj se naredi, veš, da če je nekaj bilo v programu in se to dejansko realizira, da pa pogledaš nazaj pa rečeš, ok, nekaj nismo naredili, pač, ne vem, ni zdaj šlo, ampak nekaj pa smo naredili, in klej po moje nam ful manjka o tem informiranju. Ja, pa neka transparentnost. Ja. Videl sem klip, ko so imeli za neko soočenje in jih ta novinarka vpraša, koliko imajo premoženja in se vsi kar malo hvalijo, koga imajo malo. In je spet pač game je tako nastavljen, da če bi tam en rekel, jaz ga imam pa ful, to ne bilo dobro. Ja, itak da ne. Ja, veš, vsi so bili tako... Teži si povezan s tem volilcem, ne? Ja, kaj pa nima. Da ti imaš si verjetno kradu, si verjetno... Videl sem ta klip, kaj je Kordiš, jaz imam eno nivo samo, pa tako. A veš, vse je ta game, jaz sem z vami. Ja, jaz sem tako, kot ste vi. Jaz sem vaš, jaz sem z vami, lahko mi zaupaš, jaz bom za tebe poskrbel, če mi daš moč. Mislim, da to ne drži, da so z nami. Mislim, z mano sigurno težko. Težko. Ker jaz tudi, veš, razmišljam o čez drugih stvareh, pa tako, recimo, bom tebe, Jani, vprašal. Ali pa tako rečem, zdaj sem glih od Navala podcast poslušal o AI-ju, pa spremembah, ki prihaja za svet. In čisto tako, na hitro, da povem, ti si do zdaj, če si hotel delati digitalne produkte, si mogel znati programirati ali pa mogel si imeti sredstva, da si najel nekoga, ki to zna. In to znanje je tako zelo redko, pa težko.
Težko je programirati. No in zdaj prihajamo v svet, kjer boš ti programiral z naravnim jezikom, v slovenščini. Se pravi, če boš ti dobro znal slovensko povedati pravo stvar, pa pravo idejo, boš imel stvar sprogramirano. Ne? In to je nek nov svet, ki se pač odpira. Ne? Tako, ka ne vem, zdaj lahko na YouTubeu vsak dela podcaste, lahko vsak video posname na TikToku in ga objavi, in to se je demokratiziralo ustvarjanje video vsebin. Zdaj se bo demokratiziralo ustvarjanje aplikacij. In boš imel kaj YouTube in polno aplikacij, velike krepa, je pa veliko več vsega in tudi veliko več boljšega. Ne? To je zanimivo. Ne? No in firme, ki bojo v tem svetu hotele živeti, bojo mogle veliko plačati svoj kader. Jaz mislim, da tako, ti kar naenkrat, recimo primer našega podjetja, jaz rabim nekoga, ki ima neka specifična znanja, ki jih cel svet vrednoti ful, zato ker je ta leverage, vzvod je ful večji. In tudi več bo on želel, da ga jaz plačam, ker ima opcije po celem svetu. No, in zdaj, ne vem, če to folk ve. V Sloveniji, če ti nekdo reče, jaz prijem do tebe delati, ampak ne pod 8.000 evrov neto. In zdaj lahko se en folk zgraža, kdo pa rab 8.000 evrov neto, to je pa preveč. Lej, realnost, ki sem jo opisal, je, da taki ljudje imajo opcije in njihovi skillsi so vrednoteni, pač to je realnost, lahko se zdaj kregamo 100 let, a je to prav ali ni, ampak tako je, ekonomsko to toliko vrednot. In zdaj ti kot podjetje v tem prostoru rečeš, ok, jaz njega rabim, če hočem napadati globalni trg, in jaz ga moram toliko plačati, ker ga rabim. In neto, koliko misliš, da stane firmo, bruto, če plačaš nekoga bruto. 8 jurjev neto? Ja. Koliko stane bruto? Ko se pravi, koliko stane bruto? Ja. To je kar neki bruto. Pač bruto. Ja. Koliko stane firmo, da tazga zaposli? Jaz sem bil šokiran. Ja, jaz mislim, da okoli 20. Ti boš mogoče vedel, ja. 20.000 evrov mora firma plačati, da ta delavc dobi 8.000 evrov neto. Ne? In jaz mislim, da v takih stvareh se nič ne govori, ker to so itak neki rangi, ki ne pridejo do mase. Yeah. In masa reče, nima to za mene nobenega pomena, gremo dalje. Koliko je minimalna plača? Gremo se to pogovarjati. Koliko je božičnica? In zakaj to govorim? Ne? Slovenija, če bo hotla sodelovati v tem novem svetu, ekonomsko, jaz mislim, da to ne bo šlo. Zaradi tega, ker ko ti začneš podjetje, ti politika ali pa država, aparat, da ruze gor in ti da 6 kamnov noter in reče, zdaj pa teč maraton proti Kenicu, ki nima tega ruzaka. Kenic je prispodoba za nekoga iz Silicon Valleyja, recimo, ali pa ne vem, iz Teksasa, ali pa iz Kitajske, v genih, ali pa iz Singapurja. Yeah. Ono, v genih to plus davke nižje in pa si ti tako, ja, kako pa ne jaz zmagam ta maraton? Ja, rečejo ti, ja, očitno nisi dosti dober, zapri firmo. A veš, to je tako, ne? Kaj pa, če ne moramo plačati božičnic? Kaj pa, če ne moramo teh prispevkov? Ja, zapri firmo. Takih firm mi ne rabimo. In pa si tako, kje pa mi hočemo biti v tem svetu? Podpoprečni. Očitno. Vsi pa bomo srečni. Vsi isto podpoprečni, ja. Vsi isto podpoprečni globalno. Ne. To je ena stvar, ne govori se o tem. Ne. To je skoraj izključna stvar, ki imam jaz glede politike. Ta konstanten prešer na podjetništvo, ki ga ljudje podpirajo. Ali pa rečejo, se to ni problem. To je ena stvar. Druga stvar je pa, videl sem post na LinkedInu od te, kaj je ta novinarka Petra iz Sodat iz Financ. V mandatu te vlade so dodali 20.000 20 na dan ali nekaj takega. Ja, mislim, da 20 v javnem sektorju. Sprav 20 ljudi, novo zaposlenih, vsak dan tega mandata. 4 leta. In potem sem bil tako,
mi kleje s tem ruzakom laufamo, tam se pa to dela, se ne vem podrobnosti, ne? Verjetno so tudi kakšni gasilci pa policisti pa tako, ampak verjetno je tudi aparat ta čist birokratski zrastu in ti si ta folk povlekel ven iz realnega sektorja in si ga dal tja, ne? Se pravi prej ustvaril, zdaj pa konzumira, ne? Da podpira aparat in to se konstantno dela vsak dan 20 ljudi. In o tem se pa ne govori, ne? In pa sem tako, wow, to pa ni dobro. To pa po moje res ni dobro, da nas to tako kolektivno ne zanima. Take stvari, ne? Ja, se strinjam. Ker če bi nas to volivce zanimali, bi se tudi politika s tem ukvarjala, pa bi tle kaj naredila. Seveda, jaz njim nič ne zameram. Igrajo ta game, ki ga je možno zmagati. Škoda je, da je možno ta game zmagati, bolj to govorim. Na tak način. To je škoda, ker na dolgi rok ne bo dober, po moje, to za nas. Razen, če vsi želimo pač imeti njive, pa gremo iti nazaj, pa narava, mogoče ne. Ja, zdaj tudi gledam, v teh programih so neki te premoženjski davki, nepremičninski davki, se pravi na to, kar si ti že 6 davkov plačal, kar si zaslužil, ti bomo vsak let še malo odščipnili. To je v bistvu nek subscription na lastništvo, ki je tvoje kao. In ta smer je tako zanimiva, no? Ne vem. Ne vem. Ja, to sem hotel sam povedati, ker ne bom tam svojega mnenja toliko, vsaj nimam plana, no. Ja. In teh stvari ni tam, kaj je ljudem pomembno. Samo veš, recimo za tako debato že rabiš, da ljudje saj malo razumejo neke te osnovne ekonomske pojme, pa logiko, pa način delovanja, veš. Mislim, eno je to, eno pa, da niso fokusirani samo na svoje probleme, ker v Sloveniji pač, če si penzionist, te zanima, koliko bo ima penzija, ne? A bo zdaj lahko Astra zaposlila enega konkurenčno. Pač me je samo o moji penziji zanima, če sem penzioner, ne? In dokler bo folk gledal na svoje probleme, bomo reševali probleme, ki so najbolj pogosti, pa nas so pa to, ja, penzionisti, pa njihovi problemi, ne? To je Dar, pa se to je tako v vseh zahodnih državah, ki se prebivalstvo stara, ne. Ja, to bo sam še večji. Vse te probleme, ki govorimo zdaj, niso slovenski problemi. Ja. Ne, ampak tukaj imamo tako nek tak, ni to slovenski problem, ampak z vidika teh kamnov, jaz mislim, da je malo unikno. In v bistvu še več kamnov hočejo dati podjetnikom v ruzak. In verjetno eni pač bojo šli, a ne. In pa, ko bojo šli, kje boš dobil zdaj cash za ta aparat, ki ga v bistvu toliko zvišuješ vsak dan. Več boš dal obdavčil. In jaz mislim, da bo sam šlo tako dol, a ne. A ste videli zdaj Nizozemska? Glih ste hotel reči, ja. Koliko? 36% na nerealizirane donose. Vse, tudi stok, vse. Mislim, da vse, ja. Ali samo kripto? Daj to razloži, kaj to pomeni. Jaz sem to v kontekstu kripta videl, ampak lahko da tudi za stok se. Mislim, da je samo za kripto, ja. Ja, se pravi, dajmo čisto plastično, se pravi, ti vložiš 1000 evrov v neki in... Ne, crypto stock and bond gains. Ja, mora. Ok, dajmo reči, da kupiš 1000 evrov delnic, ne, če bi to veljalo v Sloveniji, ne, Krko, ne, kupiš 1000 evrov delnic in potem v enem letu naraste ta delnica, dajmo reči, ne vem, za 20%. 100%, rečemo 100%, da bo lažje računati. Se pravi, portfolio je zdaj zrastel iz 1000 na 2000, se pravi, imaš zdaj ti 1000 evrov, ker nisi prodal še nerealiziranega dobička, ne, ker ti je toliko zrastla vrednost portfelja. No in oni so zdaj sprejeli, to ni predlog, to je sprejet zakon. Čist final. Januar 2028 bo zdaj. Ja. Tako da vsaj toliko so boljši kot Slovenci, da eno leto... Ne, to prihaja na vse zahodne, to prihaja posod. Se pravi, boš
360 evrov boš mogel kar plačati davka na to. Se pravi, Ampak ti tega denarja nimaš, ker nisi prodal. če nisi prodal, Zdaj ti moraš prodati, tako moraš prodati. ja, da to dobiš. Ali pa nekako drugače to financirati. Ne? No, ampak to je isto, kot da si Ja. prodal, zato ker Ja. ti si pač ta sredstva mogel Se pravi, roditi nekako. in ful je bil dober pol, se to je itak plastičen primer, se pravi, če bi ti kupil, ne vem, kupiš si neko stvar, ki izraste vrednost, uro recimo, a ne, in izraste vrednost in zdaj moraš plačati pač ta davek in če ga ne moreš, ja, moraš prodati to. In ja, tako kot si rekel, to po moje prihaja v vse države, ker se sesuva oziroma ni vzdržen ta model, ki ga imamo. Se pravi, prvo je fiat denar, pa je pa to, da mora privatni sektor napajati vedno bolj požrešen javni sektor. A ne. Ampak to vedno bi rad tako poudaril, to ni nek boj med, a veš, jaz nimam nič proti, če ti delaš kot javni uslužbenec, ampak moraš se zavedati te realnosti. Da tebe financira nekdo drug, ne financira te tista ustanova ali pa tisto ministrstvo, zato ker nič ne ustvarja realnega na trgu. A ne. Samo Ne ustvarja realno, pa te storitve, ampak monetarno ne ustvarja. ja, ker so financirane, Tako, ja. ne tekmuješ. Ne ustvarja storitve, ne, to Ja. se hoče reči. Ne. Ja, Ustvarjajo. Ne. um, Plačani so, sredstva pridejo iz realnega sektorja. Ne. tako. Ja. Sej, jaz mislim, da ne bo to zdaj, a veš, pomenil, da bojo kar države propadle, ampak bojo pa poslabšale se bojo, ne vem, standardi se bojo poslabšali. Glih zaradi tega, ne. Se pa so Nizozemci so se tam začeli pogovarjati, ne. Kam zdaj, pa ja, eni že itak gledajo kam in si pol v to prisiljena. Ne? Hvala Bogu, da v Dubaju hitro gradijo nove flete, pa hiše, pa vile, zelo veliko ljudi se bo še hitreje zdaj selil ven. Tako videl sem pa dost zdaj tem, da Italija ima neke dobre... A res? Italija? Ja, da ima neke dobre, kako se te incentive, spodbude tako, da proba privabljati. Zanimivo. Bogat folk. Ja, bogat folk, ja. Tako da možno, da bo Italija, vse oni mislim tako, malo so kontroverzni s to svojo premijejko, ne. Mislim, da je ta, ko je že imel. Ja, da očitno na nekih področjih mogoče delajo prave stvari. Sej, mislim, da 10,000 posameznikov 70% sredstev doprinese v Sloveniji. Koliko? 10,000 posameznikov. Aha. Mislim, da je to pravilen podatek, ne me zdaj lahko nekdo popravi v komentarjih, a ne? Ampak jaz mislim, da ko se bomo mi začeli zavedati, da je neenakost boleča, a ne, se pravi, ti se primerjaš in se ti ne zdi fajn, da ima nekdo toliko več, a ne, kot nek povprečen. Če se ne bomo začeli zavedati, da eni pač žrtvujejo svoje zdravje, verjetno odnose, familijo, delajo ful več tvegajo, pa klej bi ločil tiste, ki na nepošten način pridejo do, a ne pač te, kar na pošten način pridejo, nekaj smo začeli zavedati, da pač smo različni in da ti moraš enostavno spodbuditi take posameznike, da ustvarjajo ful. In ne biti fokusiran toliko zelo na neenakost, zato ker smo v Sloveniji med... Ja, mislim, da smo druga država. Drugi v Evropi, glede, da smo enaki po pač temu. Ne. In polk tega Kablaža omenja Mesec, pa sem tako, a veš, izpostavljajo tako, on je milijon plačan na leto.
On dobi ven 400 000. Sprav 60% gre državi tega, 600 000. Ne. Zdaj eni bi rekli, 400 000 je pa res preveč, ne, za nekoga. To je polovična plača nekoga na Google, programerja navadnega. Ti vodiš banko. Ne vem, kako se bomo to zmenili. Kdo bo pol? Polovica ljudi ni sposobna mentalno, pa umsko tazga sploh pogovora. Ker ne dojame tega. Če to rečeš, pol ni nobenega upanja. Jaz pa mislim, da mora biti upanje. Ti rečeš, folk je zaostal in ne šteka tega in nikoli ne bo štekel, pa je game over. Ja, mogoče je, ja. Mogoče game over. Ja, mislim tako, 400 jurjev na leto, jaz sem delal s folkom, ki je imel 2x več. Res? Ja. V Silicon Valley sicer, ampak a veš, on je neko vrednost ustvaril, ki jo je bilo možno upravičiti na trgu. Zdaj imaš pa direktorja banke, je to pomemben? Ja, mislim, da ja. A so nehali delati minus? Ja. A hočemo, da dela banka minus? Ne. A on zna to narediti, da ne naredi minusa? Ja. A bi en s ful manjšo plačo tudi tako naredil? Ne vem, a boš ti? Ne. Kdo se jav? Ja, jaz bi za 100 jurjev to prevzel. Ja, ampak, a veš, ne vem, no. Niso to neke easy stvari, no, se mi zdi, no. In če ne bomo Slovenci, po moje, znali preseči tega, teh barijer ali pa te želji, hlastanja po enakosti, a ne, bo politika servirala, po moje, take ideje. Da je treba to sploščiti. Ja, jaz mislim, da ne bomo znali. Ne vem. Jaz sem ful bolj optimističen, kot ti vidim, zato ker naši krogi, jaz mislim, da ljudje to štekajo. Ja, to so majhni krogi. To so majhni krogi, ja. Jaz mislim, da tudi te, ki to poslušajo, da je večji procent od 50, ki to štekajo, kar smo govorili, ne vem. Ja, če Reddit bereš, ni tako. A Reddit je bolj tako left? Aha. Ja. Zanimivo, zakaj pa misliš, da je tako? A zakaj je tako? Ja, a misliš, da je mainstream left ta moment ali Reddit kot medije tudi v tujini bolj left? Oboje, mislim, da je. A da je mainstream left v Sloveniji? Jaz mislim, da je 50-50. Bomo videli na volitvah, ampak tako, hočem povedati. Mislim, da smo kar v nekem takem skoraj ekvilibriju. Jaz bi tako rekel, veliko Slovencov, po mojem, ima desničarske vrednote pa ideale, ampak se ne deklarira kot desničari. Ker to ni ima negativen prizvok. Bolje reči, ne vem, sem liberalna sredina, a ne? Da nisi v bistvu ne vem, označen za desničarja, ker je to ima nek negativen, po moje, prizvok. Tako mislim. Se strinjam, ja. Kaj si pa ti, optimističen ali pa si mi? Verjetno se strinjaš z nama, ne? Ja, optimističen, ma ne, jaz pa kar po naravi optimističen, tudi če ne vem čisto, kako se bo stvari rešile. Jaz mislim, da en problem je to, da Ne, čak, sem nekaj zase bi rekel, da sem jaz optimističen, ampak tako, a veš, a bo Slovenija, a bo recimo znižala davke, to pa nisem optimističen, a ne. In to bi pomenilo, ok. Jaz nočem, da znižajo davke. Jaz hočem, da jih nehajo zviševati. No, sej. Meni bi bil to taka zmaga. No, sej, ampak ne bo se to zgodilo. Se pravi, jaz mislim, da davki se bojo povečevali in dodatne davke bomo dobili in pa v tem primeru ja pa nisem optimističen, tako. To mislim. Zase mislim, da bom mogoče znal to outpaceati, a ne. Kaj se je cilj, da
ti s svojim delovanjem prehitiš. Slabo Davki se zvišujejo, delovanje. ampak tvoj Ja. network se pa hitreje zvišuje. Ne? Ja, se nimaš, mislim, k temu tako. stremiš. Ja, a ne? ja, ja. Sam je pa res to, da lahko kdaj teži rasteš. A ne? Sigurno, ja. Recimo, to je samo en primer, Ker ki sem moraš ga dal. imeti, se strinjam. Ja, ne morem te zaposliti, veš, kam me bo 20 ur ostal. Ja. Ja, neč bomo šli brez tebe, ali pa bomo enega juniorja, ki mi bo spackal kodo, imel bom probleme zaradi tega. In ti tekmuješ z enim, ki nima tega problema. No, Ne, glede, kako ne, to je glede pač- tega jaz nisem optimističen. Tako. Glede Slovenije. No? Mislim, da Slovenija bo naprej furala neko tako težnjo k enakosti in ja, glede tega. To, a sem jaz enak med enakimi, pa vem že dolgo, da ni res. Tako da. Dobro. Ja. Gremo na vprašanje, ker ta Vprašanja? politika je Ja. Vprašanje. izčrpujoča. Tega pa že dolgo nismo imeli. A smo sploh? A ja, sem mislil politik. Vprašanj pa dolgo nismo imeli, ja. In se zelo veselim. A to moram kle začeti ali tukaj? Kjer hočem? Ni pravil, veš. Ti si... A imamo Šef. kako pismo? A dolgo pismo? Ja, včasih ne, smo moramo- vsake toliko časa kako pismo prejeli. ne pišejo več. Veš kaj, moramo po moje spodbuditi jih. Da bi imeli kako tako malo daljše pismo, ki ga poškraba. Ja, sam veš kaj, fora pol, da se folk izmišljuje stvari. To mi pa ni fajn, da folk laže. To pa ni lepo. Ni lepo. Tako da, Ja, veš, včeraj si včeraj sem na ta HBO Max si nastavil in gledam, če kak pameten dokumentac in vidim ta Houston We Have a Problem, dokumentac o kao vesoljskem programu v Jugoslaviji. In tako, to je že ful let nazaj, ko sem gledal, pa začnem gledati in pozdrav grem na ChatGPT in medtem, ko gledam dokumentac, ugotovim, da je itak vse fake, mislim vse fake. Malo so Ne, tam malo. overblowali, ne. Mislim, po ChatGPT-ju so to igravci noter, nekateri. Oni so prav naredili. Igrani dokumentarni film. Ja, tako. Ja, sej. Ampak A ti si mislil, da so to ta pravi posnetki? nisem mislil, da je to zmišljeno okoli tega. No, tako. In pa sem nekaj, kako vam to zdaj gledal. Ja, to je tista neka baza letalska. Ja, ki je bila ja, tam ja, not. ja. No, tisti je bilo res, ampak ni pa tam bilo Da so imeli svoj vesoljskega space. Ja, tako, programa. tako. Pa tudi ta model, ki je kao Američan, ki se pol vrne na Hrvaško, pa spozna svojo hčerko, ki misli, da je. Nisem gledal Aha. tega. Sam ne priporočaš, ne zdaj. Pa ne, Vse je laž. Ja, pol ne veš, čemu, mislim, kaj ni, pa kaj je, pa sem nehal gledati. Ja, fulje je to glede teh volitev, pa to, čekaj, da vem, kaj bi. A v isto smer, kar smo zdaj že govorili, ali kaj drugačnega? Ne, sem tako, kaj bi volil, pa A ja, ne, to pa ne Ne. bomo povedali. kdaj bo soočenje Janša Golob. To je že napovedan, ne, datum. V četrtek snemam, pa grem v Maroko in ekipica, še posnamem, pa grem, stari. Pa si pa prav vzamem. pa podcast imam tega, pa tistega, Pa pa frajer. grem, pa ugasnem vse, ekipa objav in nič se ne bom s tem ukvarjal. In to je to. In je konc podcastov. Konc ne obstaja več. Ti se Itak sem, a veš, seliš se, ne? V Maroku. ne, veš kaj je fora. Ja, ful boljši davki so. Ne, te komentarje, a veš, ki mi govorijo, da slabo pač vodim podcaste, pa to. Sem ugotovil, da imajo prav, pa bom nehal. Ja, Mogoče bi Ej, že prej nared- poslušal. veš kaj nared? Audicijo za novega hosta, pa da pridejo vsi teli. Te pametnjakovič. Ja. Ja, se veš, kako je to. Čakaj, a ni bil enkrat nekdo, ki je ful komentiral? Ja, ja. Kaj se je že s tem Đorđe. zgodilo? Đorđe. In pol je pačal. Ja, prišel je na Se ga je debato. imel na... Ampak on ni bil hejter. Aha, On je bil samo debater, ki se ni Okej. strinjal z mano Aha. in je komentiral in taki so full valuable. ampak, Jaz govorim balunik ampak to je epizoda, ki je. objavljena. Aha, ok. Ja, bomo polinkali spodaj. Ok. Ja, pač filozofsko, ja, Aha. se nisva strinjala in sem ga povabil in full dobro, no, tako da. Hodam. Ampak, a veš, z njim si se lahko konstruktivno Ja, ja. pogovarjal. On je bil sam- Jaz mislim, da to so ljudje, ki Ja. Ja, veš, čez kaj ni njim je- optimist.
Kaj? Ni optimist za te ljudi, Ne vidim več Ja, upanja. ker se za ne njih. moreš z njimi. Ja. Ajde, eno tako ful. Kdaj bo spet kakšen live dialog v tisti obliki z ekstra stolom? Čekaj, nismo to imeli, planiran pa smo skenslali. Tako decembra. Decembra smo imeli Pa smo planiran. imeli planiran to? Ja, Malo smo se spomniš? pogovarjali. Ja. V tistem prostoru, ki jih ne bomo A ja, omenili. ne boš omenil, ja, vem. Imeli smo planiran, ampak ne vem, kaj, jesa ni več, te pisarne, ne? Ja. Imeli smo tam, ne vem. To so bile kar gledane, ne, te epizode, ka folk Mislim, da ja. Vse je bilo fajn, no, tako. vroči stolček. Mogoče, sigurno bomo še kdaj naredili, ampak Ja. zdaj ni plana. Edinci, ti si edinc, ne? Kako je bilo odraščati brez sorojencev? Kako je oblikovalo vašo A bi ti bilo osebnost? bolj z... A je bolj z biti edinca ali ne? Ja, koliko si, pa nisi bil več. Če ti imaš mlajšega brata, samo. Mlajšega, ja. Ja. Ti imaš pa samo mlajšega brata. Dva mlajša brata. Mi smo bili pa 3. In ste se imeli dobro. Zanimivo, ja, edinc, 2 pa 3. Ja, ti si bil prvi, ne? Ja. Jaz tudi. Jaz tudi. Prvi pa zadnji. Tako. Allegedly. Ampak vi ste bila full friend, ker vi ste zdaj v dobrih odnosih, a ne tako, cool sta. Mislim, da sva. Kot Ja, friend. z moje strani sva. Ja. A pa sta bila Ampak to, skozi? kaj govori o tebi, kol? Ne vem, ne. A sta bila skozi close? Ja, mislim, imela sva Kaj skupaj tebi? sobo. Sva se tudi, ja. Mislim, kva sva, fuzbal sva ful igrala v stanovanju. Čakaj, razlike sta ful mal. 4. Aha, 4, jaz tudi s tem ta srednjim. Ja. Z čista mladim, mlajšim pa 11. Aha, ok, to je pa že kar. Ja, to je že druga generacija, lahko rečemo. Čist. Ja. Mhm. 11. Ja, kaj pa ti si se dobro razumel sam s sabo? Jaz sem si zmeraj želel med bratca in mi je bilo zanimivo, ker mi je friend rekel, ker je zdaj njegova noseča, da sta to skomunicirala tamamu in je Čak, rekel, komu ste skomunicirala? to meni friend mi je rekel, da bo zdaj imel še enega otroka in je to skomuniciral svojemu sinu in mu pa ni bilo kul. Koliko pa je star sin? Tako imamo spominu, tako kot bi rekel, ne vem, 8, 7. Aha, že tako. ful star, ja. Ja, mislim, Ja, to je kar razlika, ne? Ja. Ni mu bilo všeč. In mu ni bilo kul. Rekel, da ne, da rajš ne. Reverse. Ja, tako, jaz sem si ful želel, Veš kaj, predvsem, pa sem si sam želel nekoga, ki bi imel družbo, ki mi je v nekem času mogoče malo zmanjkalo, ampak po pa sem nekako prišel v te malo više razrede, pa sem tam spoznal frende, tako da pa bilo pa spet good. Se mi zdi lepo, zdi se mi ful lepo, da imaš v življenju nekoga, ki imaš tako zgodovino z njim, ki ga imaš z sorojencem. A veš, na koncu, ko zgubiš starša, da imaš nekoga, poleg recimo partnerja, ki res te pozna cel life, ker tudi če nimate Primarna istih... družina, ne? Tako, Se pravi, da si Ja, ker tudi če bolj close. nista ista, če imate različna neka mnenja, je nek bond, ki je to globoko, ker noč, mislim, kot ostale vezi ne more biti. To se mi zdi ful lepo. Hkrati se mi zdi pa ful bad, ker pač spoznam koga, pa vem za koga, ki pa nima nikoli odnosa s sorojenci, pa so si skozi v laseh, pa se kregajo, pa potem hodijo na te tožbe. Za parcelo. Ja, za bajt. kjer polovica bo moja. Tako da lahko je ful lepo, lahko je ful bad. Ta imič velike družine je lep. Če je lepo, je ful lepo. Ja, na vsak način moraš po moje vzpostaviti nek ožji krog v lifeu. Tako. To pomeni frendi, družina. Družina je doskrat, ta stvar, zato ker zagusti doskrat. Ja. In po moje je dobro imeti ljudi, ki jim zaupaš blizu sebe, ki te podprejo in ti njih. Ker svet je res krutan. Ja, lahko. Res je. In lahko se ti zgodijo velike krivice in takrat rabiš nekoga. Ja.
Ampak ja, obstaja alternativa, pač lahko imaš tudi toliko dobre frende, da... Pa po moje kar vse, kar je možno, da si vzpostaviš. Res je, res je. Pa čim bolj Res je. te bližnje odnose, da neguješ, pa da, ja, tako no. Ker to, a veš, koliko površinsko ratuje, tudi sam vidim, a ne. A veš, neki je, ok, tvoja javna podoba lahko, neki so delavci, bežni odnosi, pa družbena omrežja, imaš ful enih znancev, ki se poznamo na vides, lahko celo ven hodiš, lahko celo imaš interakcije. To ti ne pomaga, ko zagusti. Imel sem pa zdaj lep primer od nekoga bližnjega, ki so imeli v družini 2 smrti v zadnjih parih letih, kjer so dediči tako jasno si skomunicirali med seboj, meni je tako vseeno in iskreno hočem, da ti čim več dobiš, meni je vseeno, koliko na koncu bo tega in sem pa zelo fasciniran. Pa ne zato, ker imajo preveč, ampak samo tako iskreno... Niso žrtvovali odnosov za denar. To mi je bilo pa filmsko lepo. Ker v Sloveniji nismo najboljši pri reševanju teh konfliktov. Se veliko smo govorili o tej scarcity pa abundance, pomanjkanje pa obilje, ne? To sta 2 pač stanja. In to se moraš vprašati, ne? Ko pride, a bom malo več zaslužil, ali bom odnos negoval, kaj boš zbral. Ne? In tako je v pomanjkanju pač bo vrgel pod tirnice odnose ali pa druge stvari. Če sem gledal razlagal, imel sem enkrat dvoril dolgo časa nekoga, da bi prišel delati za nas in je rekel, da se je odločil dati celega sebe v legalen boj za dediščino. Res. Lahko, da je to šlo za ogromne zneske in da je bila to racionalno boljša odločitev za njega finančno. Meni se je slišalo to precej crazy. Ne, finančno mogoče, glih to govorim, ne. Da ni samo finančno. Ja, ne, zjutraj, ki se gleda, pa se tako smeja. Ja, ti ne veš, koliko keša si jaz dobil stanje. Kva si ti glupe. Ne, sej iz tega pravim, finančno je verjetno bilo to smiselno, se mi zdi racionalno, ampak mi je zdelo pa zanimivo, se zdi, da vem, jaz nisem poznal nič, nisem hotel nič druga reči, kot fun fact. Ja, ne, se meni je pri teh stvarih ful zanimivo tako, ker sem videl ljudi take, ker sem videl tako, pa tega ti nisi ustvaril, stari. Kaj se ti zdaj kle kurčiš? Eno je to, eno je... Pa se lahko to še enkrat ustvari sam, če se boš fokusiral na to, kako lahko to ustvariš. Ja, to zdaj eni verjamejo, eni ne. To je once in a lifetime opportunity za nekoga. Ne? Ampak že tam je tako, ne? Ti nisi tega ustvaril. Kaj se zdaj kurčiš? To je tisti klasičen, a veš, grabljenje za nekaj, kar ti nisi. Ja, sam imaš še vedno občutek, da ti pripada. Razumem. Samo tako, če greš pripadati tisto v lifeu, za kar si vložil energijo in trud, in se mi zdi, da je to pol v vesolju. Pa reče, jaz sem podpiral detka na smrtni posli, ostali ga niso in na koncu smo si porazdelili. Ja, sam če si skrbel za detka zato, ker si v glavi vodil račun, da bo to splačal, good luck. Mislim, to je toliko enih nivojev, je narobe. Ne štima. Zika so kompleksni problemi, ampak po mojem nekih zgodb vezanih na dediščino v Sloveniji, ki se bijajo od bitke na... Ja, sem videl tudi odblizu te stvari. Noro. Ja, jaz sem doskrat to videl. Jaz bi res bil tako, mejto, bajto, stari. Ajde, beži. Vzem celo. Če se ti karkoli počutiš, vzem celo in da se jaz ne ukvarjam s tem in grem naprej. Hvala Bogu, da lahko tako recimo rečeš, mogoče ne moraš, ker si preveč se uklepa, to je zdaj moje. Zihar da bi samo zavest, da se boš znašel sam brez tega, da to ni edina rešilna bilka zate.
to je prepričan, ki ga moč imeti, da lahko to narediš. Absolutno. Ker če ti verjameš, srečo, da imaš da prideš do hiše, je edini način to, da zdaj sfajtam na sodišču proti teti, stricu, bratu, sestri. Pa rečeš, 300 jurjev je moje, ta delček je moj in to je nekaj, kar je moje že zdaj in ne bojo mi tega vzeli, ker jaz to rabim, ker toliko zaslužim v 20 letih ali pa 10. Ne. In to je težko, ne? Če si tako zgodbo ustvariš v glavi, je to težko. Ne? Mi smo v centru sta dve stavbi, ena nasproti druge, prime lokacija in vsaka od teh stavb je v lasti ene zelo starih, od dveh zelo starih gospe, ki sta frendici že mnogo let. Eno živita? Ne, ena živi noter, tudi, ampak med ostalimi, to je zelo velik fletov pa pisarn, veliki stavbi. In to meni sta nasproti, oni dve sta frendici, ne vem, če že celo od otroštva. Ena tudi noter ima stanovanje, druga ne. In mi v obeh teh, v enih smo, v enih še vedno ne imamo pisarne. In to sta gospe v 90-ih. In ena je, to pomeni po vojni, to pomeni nje od moža, ona mi tako razlaga, od moža oče je to zgradil in potem so med vojno to vzeli. In ona se je pol bojevala, da je v 90-ih to dobila nazaj, nekaj od tega nazaj. In za en delček, del, se je bojevala na sodišču do par let nazaj. In je rekla, da sem še pa to zmagala. In sem tako, wow. Ona je skoraj 30 let na sodišču. To je bil nek princip bolj, kot finančni. Si predstavljam. Malo bolj je bil ta. Ona je vse to... Nefer, krivica je bila. Ona je zdaj naredila tako strukturo, da ves izkupiček tudi po njeni smrti bo šel v eno izobraževalno ustanovo. Jaz mislim, da to ni, da jaz grabim zase, ampak iz principa to je bilo moje in je rekla, evo, 30 let, zdaj pa še to moje. Mislim, bravo. To je mogoče malo drugače, ker ne uničuješ odnosov svojih bližnjih. Mi smo prej govorili o tem, kaj se z brati skregaš. Čiste. Okay. Čakaj, kaj je bilo eno vprašanje do zdaj? Dva. Slabo nam gre. Ne, dobro. Zelo globoko. Da sem mislil, da bi malo krajše naredil. A mi prekinemo, zbrišemo, pa gremo na vprašanja. A ja. Ne, pač. To ne reš problema časa. Velikrat je bilo tako. Evo, mogoče preden prideš do dediščine, menite, da bi mi kot mlademu študentu moral biti prioriteta visok zaslužek ali izkušnje? Da bom imel lahko dediščino. Da bom lahko naprej dal in se bojo moji sinovi pobili. Vse to smo že velikrat govorili. Mislim, vse smo, Klemen, velikrat govorili. Vse, razen kdo bo zdaj na volitvah. Vse smo velikrat. Kdo bo zmagal, kam se nagibaš pri volitvah? Ne, vse je v redu. V redu zbiraš, sam pravim. Meni se dobro vprašanje, kaj je fajn ponoviti odgovor. Jaz osebno bi v svojih 20 optimiziral na to, koliko se naučim. Ne vem, če to spada pod izkušnje. Ja, spada pod izkušnje. Jaz bi prav to specifično, koliko se naučim. Drugo se mi zdi pa, da čim več stvari probam, da pol za kasneje vem, čem sem dober, pa kaj mi sede. Jaz mislim, da je to dvoje možno zasledovati istočasno in da je to najboljši način zasledovanja keša. Se strinjam. Zato, ker se pravi, ti boš dodano vrednost, se pravi, to pomeni, da boš zaslužil. Dobro je, da že tako razmišljaš, jaz moram dodajati vrednost v družbo, zato da mi bo en plačal za moje delo, oziroma za ustvarjeno stvar. Večjo dodano vrednost boš dajal, več kot boš
optimalno se premikal po svetu. In zato rabiš izkušnje. In to je to. Jaz mislim, da te dve stvari sta sploh na kratek rok doskrat v konfliktu. Na kratek, jaz govorim na dolgi rok, da sta cilja usklajena. Zato, najprej pridejo izkušnje, pa pride cash. To sem hotel reči. Tako. Pač ti, da boš dodano vrednost ustvaril, rabiš izkušnje, pa boš dobil cash. Tako da greš po tej poti. Zdaj sem slišal iz druge roke, da eni slovenski influencerji so plačani 100,000 na leto, da promovirajo kazino. To je kar znano, ja. A prav ta znesek 100,000? Ne, da so velike vsote. Da so velike vsote za kazinoje, ja. To so online kazinoji. Tako. Ja. No in viš, to je spet taka, zdaj tiska to sprejme, je sprejel štovnik na kratek rok, je zame finančno boljš, na dolgi rok pa... Ampak to pa on vse izkušnje dobi, izkušnje, kaj mogoče ne delati, kaj delati bolj, kaj manj, ti se kalibriraš, ampak če ne bi nič delal, ne bi dobil izkušenj. Ampak to je zdaj čisto druga debata, po moje, kako zaslužiti cash, je debata. Ne pa, kaj grem delati. Ti boš v vsakem primeru izkušnje dobil. No, Ker recimo greš v MLM, to smo imeli po moje enih prvih epizod, ti si zagovarjal, da izkušnje dobiš vsem v MLM-ih, jaz sem pa rekel, uničeš si lahko socialni krog, ampak zaslužiš nekaj. Izkušnje so vedno. Samo obstajajo boljše izkušnje, pa slabše. Ja, boljše, ja. Veš, zakaj se meni zdi? Obstajajo hitrejše, pa počasnejše. Hitrejše so boljše, bi jaz rekel. Če se že moraš zajebati, da se čim prej, čim bolj. Da ne živiš 50 let v dreku. To je res. Še ena stvar je, obstaja, to pomeni neskončno načinov, kako nekaj narediti narobe, pa obstaja omejeno, manjše število, kako nekaj narediti prav, in ti se lahko celo življenje učiš načine, kako nekaj ne delati optimalno, ne delati prav, in si dobil zelo veliko izkušenj, ampak to še ne pomeni, da si pač dejansko kaj bliže temu, kako pa nekaj delati optimalno pa prav. Tako da iz tega bi jaz rekel, da so neke izkušnje boljše, bolj kvalitetne, kot nekatere druge. Ja, se strinjam. Kako pa definirati dobre izkušnje? To je ful dobro vprašanje. Mislim, da je to bolj ključno. Ne, zato je čist napeljan stranjanja. To pomeni dve spremenljivki, čas pa enota, koliko se bom naučil. Ampak kaj to pomeni, koliko se bom naučil? Pa v kontekstu, koliko se bom jaz naučil, koliko bom napredoval z nekimi veščinami skozi to izkušnjo, ali bom te veščine lahko mapiral pol na neke realne probleme v prihodnosti, s katerimi bom lahko jaz služil. Ok, lepe besede, ampak še vedno je zelo... Škraba is not satisfied. Ne, lep političen odgovor, ampak a si lahko bolj konkreten? Lahko. A veš, kako boš vedel, da si se v tistem... To je old school dialog. Če me da zdaj na teritorij vedu, se ne moramo dolgo pogovarjati, zato ker ne vidim v prihodnost. Jaz bi se kako boš zvišal verjetnost? Kako zvišal verjetnost? To pomeni, če imava dva scenarija, pa rečem scenarij A je delam remote za češko podjetje v industriji, ki umira, ker sem 10 nivojev odstranjen od A-playerja, pa je to A opcija, ki me mogoče več plača, a pa B opcija sem, ne vem, z nekom, ki je že v preteklosti se izkazal, da je sposoben, da je zmožen, da je naredil neke stvari. Jaz bom blizu njega sedel v pisarni, pa zastonj bom delal. Da daš ekstrem malo. In jaz mislim, da v nekem obdobju v življenju, zelo na začetku, bo
dolgoročno verjetno boljša ta druga opcija, a ne, kjer ti optimiziraš, kjer se boš verjetno več naučil v krajšem obdobju, kad bo feedback loop krajši, kad bo med nekom, ki je upler, pa šteka svet, pa šteka, ne vem, kako biti optimalen, pa med teboj ne bo pač med teboj pa med njim ne bo 6 oseb, ampak bo mogoče 1 ali pa nobena, ne. In jaz mislim, da bliže, kot si, a veš, folk hoče priti bliže koritu, ne vem, kjer je denar. Jaz mislim, da v 20 iščeš korito znanja in probaš čim bliže tja priti. In dolgoročno. To mi je ful boljši odgovor, ker tudi sam tako razmišljam. Samo veš, zdaj pa vprašanje, kako vedeti, da si z dobrim v bistvu tem človekom, ne? Kako to presoditi? To ni vedeti ne moreš, verjetno ti pomaga, če se vprašaš sledeče stvari. A ima on že kak dokaz iz preteklosti, da je že kaj dosegel, da je kak rezultat? A pametni ljudje, če tega ni, ali so pametni ljudje tisti, ki bi stavili na to osebo? A veš, Sam Altman lahko ti ni všeč, lahko ti je, ampak pametni ljudje so stavili na njega. To pomeni, ko on naredi OpenAI, bi bilo pametno iti za njega delati. Tudi če ti ne znaš glih precent. Rekel, ok, Peter Thiel je rekel, on je genij, Paul Graham je rekel, on je genij. Ok, večja možnost je, da bo kaj naredil. Tretja stvar je pa itak tudi industrija vezana. Jaz mislim, da industrija, ki raste, ti povečuje možnost za uspeh. Ja. To. Top. Ne, dobro si to povedal, ful. Ta optimizacija za izkušnje versus denar, ful je primer. Jaz mislim... Ker bi dosti ljudi bi izbrali to ugodno varianto, remote. Tako, si rekel, svobodo imam, pa ful me plačajo. Tako. Pisma, to je Astra, ni? Remote ful me plačajo, to drži. Ja. Ampak ta drugi del, ki je pa dal, a sem jaz zraven industrije, ki raste, ali industrije, ki pada, a je industrija, ki me zanima, a imam jaz talente znotraj nje, a imam dostop do človeka, ki šteka svet, kakor si rekel, tam pa ti je vseeno, ne? Po moje to je dober zgodi optimizirati. In jaz vem, ko sem začel kariero, sem sam pač nekje se znajdel. Jaz nisem ful zberal na ta način. Jaz mislim, da imajo zdaj mladi to priložnost, da lahko tako zbirajo. V teh časih še posebej. Brezposelnost je na enih najnižjih raven, vsi rabijo ljudi, sploh sposobne. Jaz vidim, kaj mi pač iščemo, če najdeš enega tam malega, ki je motiviran pa sposoben, to je zlata vreden. In jaz mislim, da firme to iščejo. Jaz nisem imel takrat teh opcij in sem pač zbral tisto, kar sem dobil. Imel sem srečo sicer, ampak vem pa, kdaj sem vedel, da moram iti naprej. Je, ko sem se s tema 2 direktorja sta bila v firmi in smo imeli, mislim, da novoletno zabavo in smo bili odzuni in smo se pogovarjali in prvič sem imel stik z njima tako v neformalnem okolju. In jaz sem bil takrat, veš, tako knjige sem bral, pa tako naprej, koliko je svet velik, odprt, kam lahko jaz pridem, koliko imam jaz radovednosti, koliko knjig obstaja o biznisu, o leadershipu in podobno. In sem jih vprašal, kje knjige bereta, vidva. In sem bila tako... ne verjava knjig. In jaz sem rekel, ok, jaz moram iti naprej, zato ker super je bilo do takrat, večno bom hvaležen, pa veliko sem se naučil, ampak to je bil ta signal, ki si ga ti omenil, a je to ta človek, zraven katerega ti moraš biti. In jaz sem takrat videl, ok, jaz moram biti zraven nekoga drugega. Radi šel v višjo ligo. Ja. In vem, da so knjige zelo pomembna komponenta. Ja, res je. In tiskaj ne bere, pa je tvoj šef. Ja, se strinjam. To je en tak signalček. Jaz bi dal še eno zelo praktično. Vprašaj svojega direktorja, katera mu je najljubša knjiga, pa katero zdaj trenutno bere. In če nisi zadovoljen z odgovorom,
mogoče greš. To je močna. Bravo, Klemen. A ti si nekaj hotel še? Če bi jaz bil pameten v svojih 20-ih, bi hotel na intervjuju, oziroma, ko se pogovarjam za job, namesto vprašanja, kakšna je plača, kakšni so pogoji, bi jaz rajš vprašal, kakšne imam možnosti sedeti zraven Applerjev. To, če kot direktor slišiš, ne, to so, kako se reče, glasba za moja ušesa. Če bi en tam avto rekel, kako lahko jaz sedim zraven čim več časa Applerjev v vaši, da z njimi delam. Pa vprašanje, kako se lahko jaz najhitreje naučim, pa kje sem lahko jaz čez 1 leto v tej firmi potencialno. Če mi da ta 3 vprašanja. Top. Stari. A veš, kaj je še četrto? Vržeš mu denar v glavo. Sad tako bom 100 evrov. Ne, hecam se malo, ampak drugače resno, take iščeš, ne? Ja, se strinjam. Še eno dobro vprašanje je, kaj bi mogel jaz narediti v naslednjih 3-6 mesecih, da bi bili vi ful zadovoljni, da bi bil uspešen na tej poziciji. Top. Pa še rečeš, zdaj mi kar strela, ko govoriš to, ker sem toliko excited. A te lahko hajramo, Jani? Ti se mi zdiš tak lačen, se mi zdi tako kar, da bi delač prišel. Ne, da bi pola rekel, ok, to so cilji, pa stvari, ki jih moram narediti, a lahko to mi kar v koledar damo noter te KPI-je, takrat pogledamo. Mokri smo, Klemen bi mogel hlačke zamenjati, stari. Pa da on še dashboard naslednji dan postav, ker se to treka. Ne, Klemen, ne moram več, stari. Pa vsak petek zvečer. Stavi se, Klemen. Vsak petek zvečer ti pošle, kaj je naredil ta teden. Ali ne, kratke. Nesti, to je pa že nesti. Grdo mi govori. Huda. No, veš, to je bilo dobro vprašanje. Ampak ti tudi odgovor. Ja, jaz. Ker nisi bil neki si grilujanja, zdaj pa ti moraš neko bombo vršiti. Izkušnje ali ne, cash. Mal bi vsega pomal bi si sposodil in naredil nek miks. Jaz bi rekel na začetku optimizirati na sodelavke. Izkušnje. Čim bolj lušne sodelavke, tem boljš, Hofer je dober, po mojem. Ja, a kaj full bay pa kaj v Hoferju? Ja, mislim, mešano delajo, ampak ko greš v trgovino, vidiš, da vse mladi delajo pa tako, kakšne so lušne. To ti bi optimiziral na bebe? Ne, če bi nekdo, bi lahko tako razmišljal. Mislim, pa bi ti mogel ostati v svoji tej zdravstveni, ne? Zato sem šel tja. No, vidiš. Sam bi mogel ostati, ne? Ja, očitno, nisem bil uspešen. Ne, na začetku na izkušnje, ampak kratko obdobje. Mogoče prvo leto kariere, pa da probaš hitro videti, a imaš dostop do nekoga, ki te lahko mentorira. To je bilo zame, to je meni 10 let po moje kupil. V karieri. 10 let je tako. Ko vidim na eni pol v začetnih 30-ih pridejo, to, ko sem jaz, ne vem, sredi 20-ih, ko sem imel dostop. Ja, ti si bil kar zmeri blizu Applerjev. Ja, to je bilo ful, tako ključno. Pa mogoče še to sem razmišljal prej, v kakšno firmo sem jaz prišel takrat, ne? Se pravi, to je bila razvojna firma, ki je delala se pravi, imela je razvoj svoj, prodajala je na spletu in se pravi, imela je svoj razvoj, svoj assembly, se pravi, da ni bil tekoči trak, ampak proizvodnja, svojo logistiko, se pravi, sami smo šipali, v področju sem in-house. In še dovolj majhna firma je bila, da sem jaz lahko čisto vse, aspekte, tako res take klasične firme, ki nekaj sama izdeluje, se pravi, nekaj si sama zamisel, izdela in sama proda.
A ne? Se pravi, bila je not pol in logistika, in prodaja B2C, B2B, full stack Hudo. podjetje. Ja. Hudo. Ni tako neki, mi delamo ta šraf. Ja. In to je bilo, a veš, pa sem pa delal v softverskih firmah, pa tako, in da hitro ti dobiš, ker dobiš, a veš, tako uvid dobiš. Tudi če bi jaz zdaj hotel enkrat delati firmo, ki bi imela fizičen produkt, bi zelo dobro razumel, kaj je to pomen, a ne. Pa da so zaloge, pa da imaš ti ful keša v zaloge. Tako, to je bilo, mislim, v tako... Z take izkušnje sploh nimam, nikoli nisem delal fizični. V tako firmo prej, in to sem ful hvaležen, da sem takrat tako, to je bilo zelo tako, no, formativno. In si postal integrator. Integrator, tako. A poznaš ta koncept? Vizionar pa integrator. Daj ti povej pa si. Jaz sem jo začel včeraj brati knjigo. EOS. Rocket Fuel. Ja, to je EOS. Ja. Metode. Entrepreneur Operating System. Ja, čisto na kratko, se pravi... Dej na dolgo. Veš kaj, za mene tudi dej, zato ker včeraj sem začel brati, pa karkoli mi boš povedal, vedno mi je fajn, da polka berem že nekaj, vem koncepte, sem pripravljen. Se pravi, glavna premisa je, da v bistvu uspešne firme temeljijo na kombinaciji ljudi, na začetku, ko je to full majhen tim para, vizionar, integrator. Se pravi, vizionar in integrator. Tako je. Vizionar in integrator. To sta dve ločeni osebi, ki imata... Vlogi, včasih je to ista oseba. Včasih je ista, ja. Zelo redko. Ampak optimalno je, če sta zaradi tega, ker da ločeš. Zato, ker k tema dvema vlogama pripadajo različne osebnostne lastnosti. Zato je težko, da je to en ful dober v obeh. In vizionar je ponavadi tisti, ki ima nek intuitiven čut za produkt, pa industrijo, pa problem, ki bi ga ta solution reševal. Vid ful naprej. Producira ful veliko novih idej, ima neko tako osebnostno lastnost, da skozi sili v novo, naprej, da je v bistvu zelo... V prihodnosti. Ja, v prihodnosti je ful je anksiozen, če se stvari prepočasi odvijajo in tako naprej. Integrator je pa nek komplementaren potem človek, ki pa procesno pa operativno? Ki procesno in operativno v bistvu ima zelo dober feeling pa znanje, da to vizijo izpolnjuje. Pa so pa tudi, se pravi, pa ima pa vizionar, ima pa neke tudi slabe, lastnosti, ki lahko pol v negativno, če je on sam, če je samo vizionar za krmilom. Kaj je to? Recimo ful na sebe daje in underdevelopa ostale menedžerje. Kaj to pomeni na sebe daje? Teskov? Ne, recimo ena je, da tako, firma je sposobna prežvečati, ne vem, 50 enot outputa, on pa z produciranjem idej naredi 100 tako inputov in potem reče, ne vem, rata zafrustriran in ker ene stvari pol sam začne delati, gre mimo ustaljenih, recimo za neki že obstaja proces, ampak ker on ne razume, da mogoče bi dva človeka mogla delati, dela en, ki je ful preobremenjen, pa on reče, moramo hitreje in gre kar sam pol nekaj delati. In na pol naredi, ki je vmes že nekaj novega. V bistvu ta kaotičen, kaotična... Lahko upele kaos. Kaos. Ja. Ja. Se je po mojem logično, ker je kreativa vključena in to strela. Ja.
In posledica je tudi kaos. Ker si z glavo toliko v prihodnosti, nisi na realnih tleh v sedanjosti. In potem ti vidiš, kako bi firma že mogla producirati 200 enot. Ti misliš, da zdaj firma 80, v bistvu je pa realno stanje, da komi 50. Ja. No, in zato je integrator, ne, kot nek pol reševalec tega, ali pa gasi malo te požare, ki pa procesno, pa organizacijsko poskrbi, da prideš v bistvu čim bližje temu, kar vizija ali pa ta vizionar si zamišlja. Ne. To so pa pol drugačne neke lastnosti, ne, ful si dober za folkom, razumeš proces, razumeš end-to-end procese, a ne, znaš pravilno to popisati, upeljava novih ljudi v procese, menedžiranje day-to-day stvari, pač da se izpolnjujejo stvari, a ne. Ma pa tudi pol ta slabe lastnosti, ki pa kdaj preveč, ne vidi, ne, v širši slike, ne vidi v prihodnost. Veliko vidi probleme. On, ker je day to day, vidi klemo probleme in detajle, ja. Tako in v bistvu dobra naveza visionary integrator se pol dopolnjujeta, a ne, v temu, kar enemu manjka, drug ima in obratno, in to je nekako osnovni koncept, no. Pa imaš pa različne te različna poglavja, ki opisujejo tudi različne tipe vizionarjev, različne tipe integratorjev in kako oni med sabo delujejo. In value, da to razumeš, pa bereš knjigo, kje pride? Je, da se ti mogoče na začetku prepoznaš, ja. Da če ti... A ti si se? Jaz sem tebe in sebe. Pa to knjigo so napisali za naju. Res je, sta perfekt. Ko bo dal novo edicijo te knjige ven, bo ta vidva kot dober termin. Ne bojo dal več Steve Jobs pa Tim Cook, bo rekel, to je zdaj pa se, imamo boljši primer. Ne, ampak, ko si mi poslal te ali ne, v Slacku mi je sam poslal visionary opis, pa integrator opis, da nisem mogel verjeti. Koliko izrazito res, ne? Ja. Pri nama. No. Ampak, za value si govoril. Da prepoznaš v bistvu, vse noč so neki taki kratki testi, da že tako, tudi pol recimo napiše, če si ob branju tega začutil, da si to ti, ne, oziroma ne vem, ali pa kdo, ki ga poznaš, potem mogoče laži tudi svojo vlogo v podjetništvu ali pa to, kar bi ti rabil na drugi strani, iščeš in dobiš, ne, se pravi, to je, se mi zdi tako value, da malo bolj sebe spoznaš, no, pa kaj so mogoče tvoje kvalitete, pa omejitve, pa čemu bi mogel zdaj namenjati pozornost. Tako, to je nek tak, kako bi rekel, za podjetnike dober resurs, da razmišljajo o svojem podjetju, kako imajo narejen, pa za founderje, no, bi rekel, ki imajo, ali pa za co-founderje, se pravi za funding time, no, tako, če so 2, 3, da probajo razumeti. Ne, se to, kad delaš podjetje, pa če to razumeš, jaz nikoli nisem tem razmišljal, ampak sem tako za nazaj razmišljal, ok, če bi jaz šel z nekom delati podjetje, pa ti veš, da ti si vizionari, pa veš, da je tudi on vizionari, si boš ful prihranil pejna, da to naprej veš, da vidva ne bosta mogla, ker sta preveč podobna. Ti rabiš nekoga, ki ti je komplementaren, ki je drugačen kot ti. Ne. Slučajno se je pri nama naravno to zgodilo, nisva takrat o tem razmišljala, sploh, ampak tako, po moje, tukaj jaz vidim value, da se veliko ljudi ustreli v koleno, a pa 2 integratorja, in posta tam se ne premak, ali pa tako organizirata, overorganizirata. Tako, to v bistvu, ne. Full mi je zanimivo. Ja, vi se iz tega perfect match. Ja, se to nam je kolega poslal, je rekel, vi sta klasičen primer tega, preberta si to knjigo in je on začel,
Pa mi je pošiljal to in sem rekel, moram tudi jaz prebrati, ker me je to res povlekal in sem si včeraj kupil in začel. In mi je fajn, tako tudi malo tako klasično biznis knjigo. Klasična ameriška biznis knjiga. Fajn. Imaš... A Leadership pa Self-Deception si bral? Ne. Ful. To je ena najboljših biznis knjig. V bistvu zdajle, ko sem rekel tudi si, ko je par res izjemnih posameznikov v Astriji, sem si tako rekel, to sem si kot neko osebno tako nalogo dal, da jih hočem še bolj, veš, zdaj temu času, ko prihaja, tako hočem jih izoblikovati v neke take bespoke biznis ljudi, ne? Navy Seals. Ja, si delam en kratek seznam, tako knjig, ki jim bom dal za domačo nalogo, da bojo zdaj v naslednjih tako mesecih pa letih, ko bomo skupaj delali, ko mislim, da jim bo pomagalo na njihovi poti. To je nekaj, kar bi integrator naredil. Ja. Ne, se je dobro, meni je to top. Dejansko. Meni je to top. Imaš veliko mrežo implementatorjev tega EOS-a v firme. Najamaš v bistvu, kaj ti pride. Ti pomaga pol, ker oni imajo pol ta EOS. Ja, sem videl to v platnicah, knjige. Ja, imaš pol ROCS, je kako si v bistvu cilje firma postavil, pa imaš sistem, kako neke probleme v firmi dokumentiraš. To je mogoče ena taka zanimiva tema, ki so valjda zdaj, ko imamo mi firmo, se tudi taki nama, veš, ponujajo. Storitvami. Ja, ampak sem tako... Svetovalci, kaj? Ja, kako bi nam, ne vem, pomagali to, ne. Ampak, veš, tako nekako ne čutam tako, da bi to bila potreba. Tako nekako čutam, vse jaz imam svojo firmo, bom že jaz poskrbel za firmo, ne. Tako, če jaz zdaj bi imel občutek, to pa zdaj res ne vem, mogoče bi, tako, moj mod bi bil, vprašal bi mogoče dva svojega mentorja, mogoče te naše frende, ki so biznis, ampak tako ful ne vidim, da bi jaz zdaj tako šel na market, a veš, in bi tako, najel zdaj neke ljudi, da pridejo in da imamo mi neke delavnice in tako, to pa bom hard sell, no, za to. Tako vidim. Kaj si lih to omenil, ne, da obstajajo. Po mojem imaš dobre pa slabe stvari, a ne? Ja. Zdaj je sam izziv, kako izločiti ven dobre, a ne? Ampak po mojem market prežet slabimi temi konsultanti za management, kako se to reče, leadership. Prežet po moje. Ne vem, ker po moje, če nisi nikoli bil v taki poziciji, pa si ti naučen čez seminarje, pa čez knjige, to je že red flag, ne? To je že red flag, ne? Zato, ker ti teoretsko pomagaš nekomu, ne? In, pa vsaka firma se mi zdi tako nek interni organizem in težko tako nek zunanj, ne vem, no. Sicer sem bil v prejšnjih firmah, sem bil parkrat udeležen v to, da smo imeli ena taka stvari, pa se je meni zdel okej, da je bilo v redu, ampak tako zdaj v svoji firmi pa ne vidim, no, da bi to zdaj rabil ali pa da bi tako neki... Malo bije tudi startup vibe, ker startup vibe je, jebeš te HR stvari, pa management, pa neke leadership, gremo mi sam delati. In to imaš. In če imaš ti neke take procese, greš malo v korpo vibe, in to moraš paziti, ne. Zelo, zelo. Ker mi moramo biti tako dirty, to je sicer ta moja vloga, govori ven, ne, ampak da si ti dirty, hiter, pravila v bistvu kriviš po svoje, ne. To je ta startup vibe, ne. Ampak na določeni točki, recimo zdaj, ko si govoril, sem bil tako, ful bi bilo dober, takrat, ko si rekel, da bi jim knjige dajal, ful bi bilo dober, da bi vsi rešili od Galupa ta strength test. Ker to niti ni meni, jaz sem to v firmi delal takrat, meni ni to pomagalo samo v firmi, meni je to individualno pomagalo, da sem jaz sebe razumel, svoje prednosti, a ne? Kako bomo zdaj dobili ponudbo, kaj to klema. Se to kupaš test, pa online pošljaš, pa nareš in pa se enkrat pogovoriš s folkom. Jaz za kurs sodelavce imam v appu njihove rezultate in pogledam vsake tok časa.
v bistvu pogledaš, kje so njihovi strengthi, da jih bolj razumeš. Ja, Od teh okay. top 5. To je mogoče. Zanimivo. Ampak to je kot integrator, to je tvoj rajon. To so šti odločili. Default. Sam idejo dam. Ja. Defaultno. Perfekt. Ja, zdaj smo že Zdaj mi je ure prav tako. Pred 2 leti sem šel v Maroko sam in sem biznis knjige bral. Eno, je to Network Cold Start Problem. In sem tako na bazenu, v hotelu, pojem zajtrk, sonček si je na hard, jaz si naročam kavico, ampak ne mi prinesejo do ležalnika. In knjiga, in sam biznisu razmišljam, in tako sem na sončku. In zdaj se veselim, ko grem v soboto in to knjigo bom imel, da probam ponoviti ta vibe. In zdaj sem rekel, ker jaz Tjažu pa Škrabi rečem, da moram iti pač 2-krat na leto sam nekam, ker grem delati svoje te stvari. In sem ugotovil, kako se reče tem tripom poslovno. Vision Quest. For who? Visionary. Vision Quest. Amazing. Dobro, to je noro. Ja, tako da se ful veselim tega. Ja. Lahko pa da ne bo nič, ampak čutim, da bo neki. Čutim neki, tako da vre. No, ko smo želeli malo temu alkimizmu. Klemen, kako veš, da to, kar fizično vidiš, da je resnično? Kako veš? Ja, ne vem tega. Ja. Vse sem velikrat za tem govoril. Se pravi, fizično, kar vidiš? Ja, ne, fakt je, da vidim, kar vidim, ne vem pa, je to res takšno, kot vidim. To pa res. Ja. Se doskrat, veš, ko smo se o ljudeh pogovarjali, pa nekoga zaznavaš, a ne? Pa misliš, da je tak pa tak, pol pa ga bolj v celoti spoznaš in se ti spremeni to mnenje. In jaz mislim, da konstantno, veš, barvamo resničnost s svojo notranjostjo. Ne? In to je zanimiv fenomen. Ne si tok, to sebi govorim, ne, doskrat, ne si tok zaupati. Ne. Ja. Ker je tako v teh New Age stvareh, je tako, moraš sebi zaupati. Pa sebe, da je na prvo mesto. Pa tako, ne. Jaz pa rečem, ne tok sebi zaupati vedno. Pa tem svojim idejam, pa mislim, Ja, kakšna je resničnost. To je dober na svet. Dvom tudi v svoj v sebe. Koliko imamo še? Ti si rekel krajši? Čim manj. Aha, čim manj. Zdaj smo 2 ure pa pol? Kitazga? 2 ure 15 snimamo, ampak video povej tam. Jaz sem da plačena za koliko časa? Sam da vem, ko grem. Za 0 minut sta plačena. Okay. Tako da sem že v minusu. Ne, meni je fajn drugače. Če so kakšna dobra vprašanja. Mislim. Lej, ki to posluša, pa mu je slabo. Ne neha poslušati. Čakaj, klele je bil en zame, ki zdaj je Jani šel. Andrej, ali je bolje biti srečen ali uspešen? Izbereš lahko samo eno in ne velja, če si srečen, si uspešen. Aha, se pravi, to ne sme veljati. Ja. A lahko velja, če si uspešen, si srečen? Ja, po moje je bolje biti srečen, ker ja, se pravi, to neko matriko lahko sestaviš, ne. Se pravi, lahko si uspešen pa nesrečen, ne moreš biti po njegovo srečen pa uspešen. Ne smeš tega reči, je rekel. Ne velja, je rekel. Se pravi, veš, če imaš matriko, je pač velja, ne velja. Aha. Se pravi, ena je, da si ful uspešen, pa nesrečen? Če imamo 2 možnosti, so 4 možni. Ne? Se pravi, si srečen pa uspešen, pol si... To se misliš dobro? Ja. Pol si... Jaz bi to vzal. Pol si nesrečen pa uspešen. Nesrečen pa uspešen, ja. Pol si srečen pa neuspešen, pa nesrečen pa neuspešen. Ta zadnja se mi zdi. Tega jaz ne bi. Ne. Ampak on je zdaj rekel, ne moreš biti srečen pa uspešen.
to nam je prečrtil, se pravi, pustil nam je 3. 2 v bistvu. Uspešen, ja, nesrečen, pa neuspešen, pa srečen, uspešen, pa... Pa se je easy. Ja, jaz sprašujem, ali je bolje biti srečen ali uspešen. Zame, mene je vprašala, ne vem, jaz sem rekel, bolje biti srečen. Tako. Pa neuspešen. Ne, to zdaj ni kle. Ja, rekel si, da je sam... Ja. Si ti ostane samo. Um, 4 imaš opcije, eno ti je prečrto, imaš 3, une noben noče. Tega pa zdaj ne bi. Ja. ne, če pomislim, ne, boljš tako. Ker če si srečen, ti boš srečen, ampak si neuspešen. Ne dotakne se te, če si srečen. No, sam to sem hotel. Tako. Ne, ker ti si tako bil, ne, jaz to ne bi. Ja, to je opcija. To je opcija, ja. Srečen, no, srečen. Jaz mislim, da je ful pomembno, kaj pomeni sploh uspešen. Ja, itak. Ker če bi on rekel, recimo, večina ljudi vidi to kot imam veliko denarja, pa v tej karieri, ki delam, ljudje rečejo, on je dober v tem. Ja. To je uspešen, ne? Lahko tako definiramo, to je pol tako. Ja. Lahko pa ful širše definiraš. Ja. In jaz bi celo ustavil se mal in bi rekel, recimo, da imaš ti otroke, pa imaš skupnost, pa imaš firmo, pa sodelavce, pa ljudi, ki so odvisni od tebe, pa njihova sreča, njihova life so odvisni od tebe. A si ti uspešen pri temu, da njim zagotavljaš dober life? Pa si ob tem nesrečen? Jaz mislim, da tukaj je tudi nekaj tako zanimivega. Ker ti si žrtvoval na nek način svojo srečo, da si uspešen pri kot posameznik v družbi. Ni to čistko nezanemrljivo. Ne? Se strinjam, ja. No in ful zanimivo, da je zdaj zem prišel, ker sem hotel vprašati naslednjo. Kakšni psi so všeč ostalima članoma ekipe? Sta bolj za pse ali mačke? Meni je ful v bistvu tako. Psi so mi mogoče malo bolj bili v preteklosti. Ma pa punca mačko zdaj. Mačka. In opazujem. Čakaj, 2 mačka imamo zdaj. 2 mačka stari. In opazujem mačka in... Nisem vedel, če si štekel. Pa sem pa malo preveril. In je tudi maček mi zelo zanimiva živalna. Tako, v bistvu moj brat ima psa, moja punca mačka in jaz ful rad opazujem pač te živali in oboje je zelo zanimivo. No. Maček je tudi zelo zanimiva žival. Či so se na nas prilagodili, ne? Te 2 vrste. Ja. Najbolj v bistvu. Ja. Se mi zdi, pes je tako... Psa bi opisal kot res nekega tako za druženje. Sicer nisem lastil si nikoli, nisem nikoli v bistvu živel s temi, samo tako posredno z opazovanjem, ampak tako pes se mi zdi je bolj dostopen. Maček je bolj nedostopen. Bolj si želi. Mogoče si, ampak tudi maček si želi, ampak maček bolj to sam mogoče izbira, pa pokaže, ne, kdaj si on to želi. Je lahko tudi zelo tak crkljiv in čist tako amazing. Zdaj, kam bi se bolj nagibal, ne vem, tako. Boje je verjetno zanimivo imeti. Se pravi, nijem te prav izkušnje lastništva. Od psov je recimo ful lepa pasma tibetanski mastif. Tako ogromen kosmat pes. Veliki psi so mi všeč. Od maček pa neka ta navadna
slovenska mačka, no ne vem. Črn, moja punca ima črnega mačka, ful je lep. Mi je pa ta angleška short hair, ta siva, pa ima take oranžne oči, ima taka lepa. To. Kaj pa ti? Jaz sem odraščal z mačkami, tako da imam nek bond z mačkami, ampak imam tudi bond s... A živalmi ali mačkami? Kaj ti misliš? Mislim, da si z živalmi. Koga te poznam, živalmi? Če bi moral. Ampak imam tudi odnos s psmi, tako da so mi oboje, tako da bi, če bi lahko, ne bi zbiral. Če pa bi lahko nadaljeval, bi bila pa takoj tretja žival, bi bil pa oso. Oso? Oso. Meni se zdi osom. Osom. Zdi se mi totalno podcenjena žival. Ja, Arnold Schwarzenegger, nema tistega osla in tisti posnetki so toliko manj smešni. Meni se zdi kond super, ampak zdi se mi preveč cenjen, medtem ko osu se mi zdi pa podcenjen. Se pravi, osli so zdaj underrated in prihaja čas oslo. Jaz mislim, da si ga zaslužijo. Ja. V bistvu dosti časa so čakali. Ja. Končno. Ja. Mislim, prej so bili popular, pa industrijska revolucija službe jim vzela. Ja. Ampak osli se vračajo. Jaz upam, da se njihov čas vrača. Sem to zdaj leto konja, ne? Sam je dosti similar. Tako da se mi zdi, da zna tudi kitajska astrologija pomaga tukaj oslom. Ja, upam, ker si Jaz sem drugač konj po kitajskem. Ajdes? Ja. In zdaj je leto konja. Mislim, kdaj so oni imeli? 15. februar, 20. februar? Kitajsko novo leto, ne? To je njim ful pomembna stvar. Pa cash si talajo s temi kuvertami rdečimi. A ja? Ja, oni ful radi cash. Kitajci nasplošno. Zanimiv koncept. Metrati cash. Ja. Ne, ampak ful. Tako res. Bolj kot mi. Ne, jaz na tretjo mesto bi dal osla, na četrto bi dal pa, ne bi ga imel kot domačo žival, ampak če bi lahko imel divje živali okolo sebe, pa bi zbiral, bi na četrto mesto dal pa vombata. Vombat se mi zdi pa... Vombat, se mi zdi pa to huda žival, tudi totalno podcenjena. To se mi zdi tako the cutest žival, ki je prav tako ustvarjena za to, taka... A ni v tisti risan, ki je bil vombat, želodko superca je imel. Superca. Tisti je bila koala, a on je imel pa vombata za to sem spomnil. Ja, tako da osu pa vombat. Ful zanimiva izbira. Ne vem, to kaj o te pove, tako sigurno je kakšna razlaga. Pa peta bi bila pa, to ima že razdelan. Top 5. Cel živalski. Takrat 3 je ta mali v vrcu, veš. Mena je prva ta. Ja, jaz bi pa policaj, pa Superman. Sprav, mačka, pes, osu, vombat. To nisem zihal do kjerem vrstnem redu. Ja, no se, to sam naštejem. Osu, vombat, pa... Ja, vrstni red je dobro, da imaš, ker če priješ v situacijo, ko se moraš odločiti, moraš hitro povedati. Upam, da bo tako en dan, ko lahko vse naenkrat. A veš, svet je omejen, pa boš mogel po moje izbrati hitro. Ali vombat, ali... Nisem najboljši. Kapibara je pa peta, ker se mi zdi taka awesome žival. Veš, kaj je to po moje? Psihološko. Če ga lahko nekdo analizira v komentarjih, Janja, ampak veš, kaj je to? To sem zdaj tako malo začutil. A veš, ta njegov kontrarian del. Se mi zdi, da se tukaj izraža, zato ker so to neke neobskurne živali, ampak tako so bolj kaj čuden, pa on the edge. Te druge pol. Te druge pol. Je tako, a veš, unik je, ne? Až do reče vombat. Ja, to noben ne reče. To noben ne reče. Kontrarian je, ne? Zato je podcenjeno. Ja, sej to, kar je podcenjeno, kontrarian po moje je izpostavil. Se strinjam. Tako da ful zanimivo, ja. Tako da to so top 5. Ti? Ja, ni dvoma, kle, oro. Oro? Ja.
Čak, zdaj, kaj to, orla bi imel, ali orla ti je huda žival? Vse je živo. A res, Bi ga orel? gledal, imel. Oro, Ja. Mislim, tako vedno, ko sem kje na potovanju, pa da vidim orle. Mi je Hudo. tako prav, tak začutim, Yes. da ultimate je to existence, zato ker ful je spopolnjen evolucijsko, najboljše okoma, fokus, itak kraljuje nebo, a ne, se pravi, ni boljše živali, ki bi njega ogrozila na nebu, hiter je, tako zgleda čisto zajebano. Pa svoboden. Sokol tudi, recimo, ne, sej, Ja. a veš, Ja, to ja. dvoje dajem nekako Ja. skupaj. Ne. In ne vem, če sem to kdaj razlagal, na nekem podcastu sem, da sem v Nepalu bil in sem se kopal in so krožili te nepalski orli. In to mi je bilo tako dobro. To pa ne. In še oni tam v Himalaji, pa tako gre, pa 3000 metrov pikira, pa vidite eno miš, pa mislim tako, to mi je pa res A tako, žival. taki. Ja, taki. Čim večji, tem boljši. Ampak sokol je pa tudi ta ameriški, ki ima belo glavo. Meni je ta... Ne, to je bilo gravi oru. Aha, ok. Mislim, da je oru to, Ok. ta ameriški. A ni hok? To je sokol, ne? Ja, sem to ni tak, Dobro. kot ti misliš. Ampak sej, Ja. nisem se ful Ne, poglobil tem se v če vrste. Bald Eagle. Eagle, ja. Tako. To je oru, ne? Ja, Ja, oru. to je, Ok, pa oru, ja. to je to. To je to. Kaj Ja, še? ja, ta Pokaži. je ikoničen. Ja, ja, to je ikonično. Ikoničen. To ja, je se strinjam. ta, mislim, da ima emblem predsedniški ameriški, ima tega, ne? Ja, ja. Gor. Eagle, oru. Tako da ja, to. Nijem to, nobene. Veš ga, lega. Opa, pa si res čist povezan z orlom. Pismo je. Hudo. To je v Assassin's Creed, veš, kaj imaš tega. V Origins tizga. Kako mu je že A ime? visionary eagle on a vision quest. Evo, Živale, ja. za konec, da bomo tako na eno tako pozitivno. Česa se trenutno najbolj veseliš? Zelo simpel To vprašanje. je pa res simpel. Dober konc. To je pa res simpel. Ti se tega potovanja v Maroko? Ja. Hotel sem zakomplicirati odgovor. Ker jutri se, a veš kaj, ne veselim se vikendov več in so mi kar tako mal odkar imam firmo. Malo ustavijo, a ne ta. Sem tako, petek je konc je, škoda. Zdaj 2 dni bomo stali pri miru. In zdaj me rešuje gospod Tjaž, naš CTO, ki jaz njemu napišem danes zjutraj, a delaš? In on tako, ja. Jaz sem tako, fuck, kaj bo danes naredila? Tako, rabim fiks, rabim dopamin. In danes sem delal, sem se lepo usedel v lokalu, prej smo imeli brunch s frendi, pa sem se pa usedel in sem na Applu pa na Androidu tedenske cene vnašal. Zdaj smo imeli test, 2 tedna smo imeli test, ki smo testirali, a se nam splača imeti tedensko ceno ali ne. In to s temi LLM-i pa AI-om, ki ti podatke dobiš, lepo zastaviš test, statistično signifikant, moraš to paziti in se ti z njim pogovarjaš o podatkih, pa dobiš pol rezultat, ki ti je všeč, a ne? Ta rezultat mi je bil res ful všeč. A zdaj si testiral kaj, tedensko, mesečno, letno? Ne, testirali smo A opcija, se pravi temu lahko rečemo kontrolna skupina, je tako, kot smo imeli, se pravi mesečna pa letna. Pol pa test je bil pa tedenska, mesečna, letna. In zdaj ti testiraš, a ti bo tedenska kanibalizirala mesečno pa letno, ko sta dražji, ker zvišal ti bo konverzijo, sprav več folka bo kupil, ampak manj folka bo kupil letne pa mesečne, zato ker bo padalo v tedenske. In ti moraš nekaj časa paziti pa gledati, da to, kar si ti izgubil pri teh dveh,
dobiš nazaj zaradi večje konverzije tedenske. In to ne moreš takoj ugotoviti, ker ti moraš gledati, koliko hitro se bojo oni unsubscribe. Ja. In to mi je bilo tako dobro. In kaj ste ugotovili? Ja, v bistvu 2 tedna smo imeli to gor in smo ugotovili, Ne bi jaz to govoril. Kaj smo ugotovili? Ja, tedenske bojo, videli bojo, da so Videli tedenske. bodo tedensko. Ja. Tedenske bojo zdaj gor na Astriju. Tako da je bil uspešen, je bil test. Hodo. Te teste je kar težko narediti significantly uspešne. Ne, Ja, veliko moraš imeti. trafika moraš imeti. Ja, sej. In na začetku je to problem in jaz mislim, da na začetku tega ne rabiš delati, Ja. greš po intuiciji. Dobro je, da imaš nekoga, ki Ima dobro ima dober intuicijo. test. Ja. Ki v bistvu se tako odloči, to je verjetno boljš, pa ne vemo, pa gremo s tem. Pa recimo, da ne zajebe ful. Ampak pol kasneje imaš pa se ti odpre pokrajina testiranja. To skoraj vsi pravijo, da pricing je nekaj, kjer večina podjetij premalo testirajo. Da je kle toliko enih možnosti, tako za boljšo monetizacijo v bistvu, ne? Ker ne znaš dobro Ampak zdaj imaš ti določiti. dosti dobre AI modele, kjer ti prvič to delaš, ne znaš in v bistvu zastaviš te skupaj z njim. Ne? In reče on, to rabiš, pa to moraš paziti. In to je čist Ja. druga sfera je vsega. Ne? Ti imaš v bistvu tam doktorja znanosti, ki je požrl vse na netu okoli tega in ti, če znaš pravilno vprašati, si ti postal doktor znanosti. Ja. Na nek način, no, nočem zdaj daje dol te, ki so res doktori znanosti, ampak tebi se je unlockal ful stvari. Ampak ja, da gremo nazaj na to temo, kaj se veselim, da se veselim ponedeljka jutri. Zares. In to mi je toliko sem vesel, da sem tam psihološko. In ono, ki na družbenih omrežjih vidim, ki te ne vem, radi ali pa veš, kaj imajo te profile. A tudi vi komaj čakate, a se tudi vi veselite, ker je danes petek, ker bo konec dela. In sem tako, koliko vam ne zavidam tega mindseta. Koliko vam ne zavidam tega, da ti komaj čakaš, da boš nehal delati, kar večino časa delaš. Ja, zato večina veliko folka ne uživa v tem, kar dela. Koliko je to slabost. Ja. In res upam, da bomo s tem AI tehnologijo, ki prihaja, da bomo probali narediti tak svet, da bo čim manj folka delal to, kar noče delati. Se strinjam. Ja, to bi dober To je vision. KPI. Da bi bil folk, ko mi čakam, da gremo ustvarjati. Za sebe, se ne pravim za šefe, da ne bo kdo to razumel. Ti bi rad imel delavce, ki so taki. Za sebe. Najboljši feeling ever. Evo, to. Ja. Jani? Če se trenutno najbolj veseliš? V bistvu, ko sem šel sem se veselil, da sem eno knjigo začel in končal. Ker sem se zbudil in sem v nekih zapiskih našel, da mi je nekdo neko knjigo priporočil in sem si jo kar kupil in pa sem rekel, sem to zdaj prebral in pač ena krajša, mislim, ni ful dolga knjiga, no, in sem kar padel, pa sem končal. In zdaj se veselim domov narediti malo teske iz te knjige. Wow. Kjera knjiga? Knjiga je o enem CEO-ju, ki je v nekem biznisu, ki mi vstopamo in napisal dobro knjigo o tem, kako on razmišlja o prihodnosti te industrije. Mi je dal par idej, kaj bi mogli mi implementirati pri nas. In na Kindle bereš verjetno, ne? Ne, škaj je zdaj, sem bil v bistvu ta EPUB, sem si dal dol in sem kar na kompu. Pa sploh še ni... Hardcore stari. Ne, to sem pa toliko neoptimizirano prebral. Nisem hotel takoj prebrati in prosim malo začel listati, pa se kajem, kdo ka zdaj dokončal. Očitno je bila dobra, to je potegnilo. Ja. Še to si nisem znal nastaviti na Macu, da bi si dal belo
bel list, pa črn font, ampak imam, ne vem zakaj, bel font na črn. Ja, bel font na črni podlagi, kar je slab za brati. A to v iBooks bereš? Mislim, da je to v nek, sklepanem. Sigurno se da obrniti to. Vzel sem si 10 sekund, nisem našel setting, se ga sem malo prelistil in pa sem padel not in pa sem tako do konca. Hodo. Pa si, veš kaj mi je bilo ful dobro, ko je ta Karpat imel YouTube video How I Use LLMs, se pravi, kako on uporablja AI, to je star video, 1 let, in rekel, kako on knjige bere zdaj. Je bilo ful dobro. Je v bistvu slika, poglavje, najprej ga prebere, pa ga slika, pa da noto ChatGPT, pa reče, jaz sem glih kar to zdaj prebral, ampak da bi utrdil ali pa da bi mal, rad bi se s tabo pogovoril o tem. In v bistvu ima sparring partnerja v AI-ju o temu poglavju. In to mi je bilo tako ful dobro. Ali pa tako vedno, kak neki ne razume, ali pa nek stavek, reče, dej greva deeper v to noter, dej prever to. In v bistvu je taka interaktivna izkušnja branja knjige lahko, ker imaš lahko vedno zraven nekoga, s katerim si ti. Ja. In se to itak na Astri delamo na produktu. Zdaj smo naredili neko lekcijo, tip lekcije, ki ti da članek iz tvojih materialov. In vmes so kvizi, ti kar podčrtan je v bistvu nek že podčrtan stavek in ti ga klikneš, odgovor je v tem stavku, ampak ti moraš kviz rešiti. Eno vprašanje, ABCD. In rešiš in greš naprej. Lahko pa se ti pogovoriš z njim o tem bolj deeper. In v bistvu temu rečemo smart tekst, se pravi pametni tekst ali pa pametni učbenik po slovensko. In se mi zdi, da bi lahko bolj interaktivno konzumirali branje. Ka AI ti v bistvu unlocka ful stvari. Ti? 3 stvari. To je razdelan k Janjevi živali. Ful je razdelan stvari. Tako sem mislim, da sem včeraj to govoril o punci, kaj se ful veselim. Ful se veselim tega zdaj obdobja, ki prihaja. Zakaj le? Ja, zato, ker bomo videli, kaj smo tako videli, trg bo pokazamo v bistvu. Koliko imamo dober produkt, pa tako. Tako res se veseli, ker videli smo na podlagi prejšnjih let dveh, kaj pomeni to obdobje marca, april, maj, juni. In tako res sem prav radoveden, samo tako mi čakam, da pač to pride. Je to s tem povezan, ker je pričakovanje, da bo navzgor? Več stvari je, pač itak je ta monetarni, se pravi, koliko lahko zdaj naredimo, ampak produkt je od lanske pomladi. Ja, crazy. To je tako, se mi da se velikrat pogovarjava, tako, a sva zadovoljna, ne, pa tako veva, a veš, še je ful lahko boljš, ampak če samo pogledaš tako zdaj, pa kje je bilo 1 leto nazaj, je tako noro boljš in sem tako radoveden, kako bo to mogoče za tiste, ki so mogoče uporabljali prej, pa bo zdaj spet, ali pa te čist novi, ki bojo od začetka, zato ker imamo tudi 10-krat več marketov odprtih, kot smo jih imeli lani ob tem času. In ja, tako prav, ko mi čakam, da zdaj to pride in da bomo v temu in da bomo pol na koncu videli, kaj smo naredili. Veš, kako sem dam eno analogijo, kako se spočutim, ko to govoriš, je kada ti pol leta pripravljaš kres in tako ful velika struktura je, lesena, in polivaš jo z bencinom in to je mokro že od bencina. Ti ne veš, kaj bo. Ja. In ti komi čakaš, da boš to pržgal. Ja. In tako občutek imam, da boš gal. Ja. En avto sem si najel za 3 mesece. Okay. Tako da to se veselim, da ga dobim. Konc marca ga dobim. Lahko poveš, kje je avto? Ne.
To se ful veselim, pa pol poleti se Sem zelo... to še kar nekaj časa, ne? Čez en mesec. Ja. Kar težko počakam. Težko čakam, ja. Sploh, ko bo tako, a veš, 10. marc, pa bo kakšen sončen dan. Ja. A veš, kaj je? Ja. Ampak to je to, a veš, pač Ja. imaš fajra, ne. Pa zelo se veselim potovanja pol poleti. S punco, ja, greva v Italijo. V Italijo, ja, ti imaš rad Italijo. Z avtom. Z avto bova šla, verjetno, ja. S tem avtom. Ne. Ne, to boš mogel solvati. To boš solval. Ne, veš zakaj? Zato, ker ni point vožnja. Point bojo lokacije in ni point. Ampak moraš priti do lokacije. Ja, vem, ampak ni mi ta del tako pomemben tega potovanja. Ok, razumem. Ja. Hvala za pozornost. Čakaj, jaz ti povedal? Je. Sem. Veseli se tega. Nič tazga nisem Ja, da rekel, boš, nič da rekel, boš kar ven nekaj. zapiske. Ja, kar nekaj. Proti tem, kaj se on veseli. Jaz bi se... Ne, po moje... Jaz se zdaj Za mene. Ja, jaz se veselim, To ker sem so to dobro, slišal, sem rekel, pa to je... Jaz tako, kot si ti v živali govoril, Ja. jaz sem čutil to. Ja. Ej, če najdeš to knjigo na torrentu, da PDF dobiš, kar zabašaš v LLM, pa skupaj naredite. Slavetno, to je ta EPUB dam, ne? Če si ga na iBook skupil, ne moreš vzeti dol. Ne boš mogel, veš. Ne boš mogel. Tako da ja, to Ja, good point. Ok, je taka stvar. super, hvala. Ej, dobro si odvodil. Ful mi je bil všeč ta dialog, ki je bil tak klasičen. Res je bil klasičen. Tako biznis. In to mi je všeč. Tako da... Malo smo kurcali politiko, pa biznis. To je res To je to. tak, mora obstajati to na internetu, tak, Ja. ni takih oddaj, no. Ja. A se strinjate? Sklepam, da res je. Upam, da cenijo, no, da to ustvarjamo. Ja. Hej, uživaj. Čau. Čau.